Namreč, ali si ti pripravljen v pravem trenutku narediti tisto spremembo, ali tvoja fiziologija, tvoje metabolne adaptacije to dovoljujejo, da boš ti to sploh zmožen. Ne? In po drugi strani, še kar je bolj pomembno, ne? Ali imaš glavo na prvem mestu, si to upaš narediti, oziroma nam je poslušalci ne zamerijo po domačo povedano, ali imaš jajca, da boš to naredil. Jaz sem bil jaz pa spremljevalec, ki se je z vesko vozil ob meni in mi je kazal progo. Ne? Zdaj pa ta gospod tam domačin je pa ga malo preveč spil pred štartoma, ne? In je potem malo zgrešil, veš? In jaz sem pa slepo sledil. Leon Bedrač, živjo, pozdravljen! Marko, pozdravljen, pozdravljeni vsi poslušalci našega, bom rekel, najboljšega tekaškega podcasta za Gre ti za tek. Super, kakšen uvod. Še hvala za lepe besede. Vidim, da imam še enega gosta, ki bo veliko dela opravil na mesto mene. Spoštovani in cene, dr. Leon Bedrač, če bom bolj malo pri besedi, zato ker pač se on boljš pripravil, kaj jaz. Ampak, kot veste, za tale podcast zmeraj iščem presežne sogovornike, se pravi tiste, ki so v tekaškem smislu, nasploh v življenjskem, zanimivi, nadpovprečni in oh in sploh posebni. In Leon, lahko ti rečem, da ti si na mojem seznamu bil že skoraj z vsega začetka, ampak tale format se moram mečkar izmojstriti, da človeka takega kalibra lahko gostim, tako da navdušen, da si končno z mano, Leon, hvala, da si se odzval v bilu tako hitro. Marko, hvala lepa, tudi tebi, v bistvu sem jaz zelo vesel, pa tudi počehčen, da sem tvoj gost v podcastu, namreč delo, ki ga upravljaš, je veliko dobrega naredilo za Slovence, bom rekel, na dveh področjih, ki sta meni zelo pri srcu, zelo blizu. In sicer na eni strani pri, v bistvu obe področji konvergirata k enem skupnemu imenovalcu, to je vrnitev k naravnemu načinu življenja, bom rekel, in s tem povezan je večji kvaliteti življenja v svetu, v katerem živimo. Ne? Na eni strani gre za promocijo teka, bosonogega teka, ne, organizacijo različnih tekaških prireditev, drugih eventov, a ne tudi pisanja knjig. Potem pa po drugi strani, tudi če se spomnim, prav si bil eden izmed pionirjev na področju novih pogledov v prehranje v preteklosti, prinesel si določeno svežino, širino v tisti rigiden sistem, ne, ki je bil pri nas in s tem si tudi veliko prispeval dobrega, bom rekel. Ne. Ker če znamo to dvoje pravilno implementirati življenje, bi si upal trditi, da lahko kvaliteto življenja vsakega Slovenca sigurno izboljšamo. Ne. Potem pa po drugi strani med vsemi eminentnimi gosti, ki si jih imel v preteklosti, od vrhunskih športnikov, pa tudi različni strokovnjakov, ne, si tudi mene povabiti, kar je še posebej mi v čast, no. Tako da, veselje na moji strani. Ojoj, kakšen lep povod, Leon. Evo, sem vedel, da sem si dobil primernega sogovornika, ki je bom rekel, bolj elokventen od mene, ki zna kakšno stvar še lepš povedati. Vse, kar si omenil, se ti seveda zahvaljujem iz srca. Obe področji, s katerimi sem se jaz pečal ali pa se še, saj s tekom se še eno s prehrano malo manj, si ti izmojstril še nekaj nivojev više in o tem se želim danes s tabo pogovarjati, jasno. Ko sem se menila za ta pogovor, sem ti rekel, si prehranski strokovnjak na en način, zelo eminenten, prepoznan v Sloveniji, ampak si rekel, deva se o prehrani manj zgovarjati, da se strinjal s tabo, bova se o njej zgovarjala samo toliko, kot je nujno, potrebno, čeprav zna biti to hitro preveč, ampak nič ne deja. Ne? Vse eno za tiste poslušalke in gledalke, poslušalce in gledalce, ki imajo zdajle blokse in si bodo zapisovali, kaj pa Bedrač, doktor Bedrač rekel o brokoliju, odložite svinčnike in blokce, ne bomo tako tehnični, to ni dokumentarc, to je zabavna oddaja. Tako da, preden me spet prehitiš, dragi Leon, in me spravljaš za drego. Si danes že tekel? Marko, a veš, da sem? Namreč,
To je bilo v bistvu edino vprašanje, za katerega sem vedel, da mi ga boš postavil, zato sem si dan nekako tako organiziral, ne, da sem že tekel. Čeprav moram priznati, da je bil tek krajši, bil je 5 km, kar v današnjih dneh zame pomeni 20 do 21 minut nekje, potem sem pa še naredil par vaj za koordinacijo, propriocepcijo, pa tudi potem za aktivacijo mojega levega soleusa, ki je dobre 3 leta nazaj, potem, ko sem eno veliko neumnost naredil v fitnessu, ostal neodziven, umor, noče me obogati. Ne? In to je tudi ena zadeva, zaradi katere v zadnjih letih tečem manj, pa tudi manj intenzivno, kot bi si želel sam. Ampak, a veš, kljub vsemu temu, da se sliši to 5 kilometrov, mogoče patetično, smešno v primerjavi s tvojimi bivšimi gosti, je pa namen treninga bil dosežen in tako, da sem pomirjen, sem slabo. Tole si, zdaj se naredil toliko istočnica, ne, fantastičnih tekaških, pa odgovoril si hkrati še na 3 moje vprašanja sproti, ne, ampak ta s 5 kilometri mi najbolj všeč. 5 kilometrov je tista razdalja, ki jo jaz, kljub temu, da imam rad maraton zadnje leto, 2 zelo cenim, 5 kilometrov je tako kratko, sladko, pa nikoli pobruhan, lahko tudi pobruhan obležiš, ampak si čez 3 minute že dober, ne, pa še vse lahko muscle fiber prodelaš, pa nekaj si naredil, to si rekel, ne? Nekaj si naredil, niti treba vsakič 25 km štepati do onemoglosti. Posebej v tem vročinskem valu, ne, če so že pri tem. Ja, res je, sicer sem šel bolj zgodaj, ampak je že bilo kar toplo, no, sem že kar čutil, no, proti koncu teka. Ne? Ja, 5 kilometrov je že taka lepa razdalja, ki že prinese praktično vse fiziološke pozitivne učinke. Vadbe, a ne. Ena knjiga obstaja, pa ne vem, kdo je avtor, ampak je naslov knjige First 20 Minutes, ne, in to je to, ne. V prvih 20 minutah dosežeš praktično vse za neko boljšo kvaliteto življenja, a ne, če vzamemo kot metriko kvaliteto življenja, da imamo pač primerno telesno sestavo, a ne, uravnan krvni tlak, maščobe v krvi in tako dalje. Čeprav ne, po drugi strani so pa pač trenerji tekaški, avtori, ki pa trdijo, da je minimum 30 minut tega. Ne? Tako da tukaj je stvar debate, ne? To je pa nekako, bom rekel, pionir na tem področju, je pa znani, slavni Jack Daniels, o katerem lahko rečemo kasneje. Ne? Pa ne viski, ne? Ker viski Jack Daniels je po v mojih očeh v bistvu slab viski. Ne? Tako da, ampak en ameriški fiziolog, ki velja določenih, a ne merilih, ki jih je Runner's World postavil za najboljšega atletskega trenerja vseh časov, ampak to je spet stvar debate, a ne. Ampak toliko, da bojo poslušalci mogoče malo ozaveščeni oziroma seznanjeni s tem, tisti, ki še niso, seveda se verjamem, da je velika večina je. Ja, če je kdo kdajkoli prebiral tudi Runner's World, mislim, da je Jack Daniels imel svoje čase tudi svojo kolumno pa svoje članke. Jaz vem, da sem to prebiral še v 90-ih, ko še nisem točno vedel, zakaj se gre pri vsej stvari. Ampak ja, če si pa že omenil 20-30 minut, sej, za nas, ki mogoče pa nismo tako hitri, pa tistih 5 km lahko hitro tudi 30 minut, tako da boste pomirjeni tam zunaj. Ja, ja. 20 minut je le 20 minut, ne? Ki jih ne dela jih vsak za 5 km, ampak začela sva tako z nosom, z greto, ne? Morava pa seveda ta prvi narediti tisto, kar je nujno in potrebno in obvezno in se spodobi, namreč, ne? Formalna predstavitev gosta, spoštovane in spoštovani, drage gledalke in poslušalci, seveda je na mestu in sledi v 47. epizodi podcasta je z mano dr. Leon Bedrač, ampak se bo začetek na kratko predstavil kar sam. Zdaj si po me dobil. Zdaj bo na kratko predstaviti, a veš, tako, ne. Hashtagi, jaz lahko s hashtagi, ja. Ja, tako rekel, ne, enkrat sem imel en podcast, kjer sem
sem se predstavil, v bistvu se nisem znal predstaviti v enem stavku, ker se enostavno ne znam. Ne? In tudi, če bi se, ne, bi to bilo tako bizarno in smešno, da si ne bi upal tega izgovoriti. In takrat sem dal analogijo, ne, z enim mojim zelo dobrim prijateljem, ki je en najboljših biokemikov, v bistvu na področju proteinske biokemije v svetu, celo dela na znamenitem tehničnem inštitutu v Cirihu. Ne? In midva smo bila dobri 10 let nazaj ob Ljubljanici pijeva pivo, neko močno, vlo belgijsko, veš, in se pogovarjamo in rečem ti, Matej, daj mi ti povej 3 besede, s katerimi bi se pa ti upisal najbolje, pa rekel, veš, to je pa čisto enostavno, a ne, in pravi bodoči doktor znanosti. Jaz nimam takega odgovora, ki bi bil tako direktno, ampak zdaj recimo, a ne, vmes, ko zdaj razmišljam, bi se pa, veš, kako bi se upisal, jaz sem kronični odvisnik, ki se konstantno zdravi za neko vrsto odvisnosti. Lepa. Lep podnaslov tvoje knjige, ja. Zelo lepo. Tvoje autobiografije. Vrhunsko. Vrhunsko. Ampak, da ne ostanemo samo pri tem, za vse tiste, ki jih pa res zanima malo več, kdo je dr. Leon Bedrač? Ja, v izobrazbi je doktor in sicer kemijskih znanosti, doktoril pa je z področja organske sintezne kemije. Po doktoratu 6 let zaposlen v mladem in uspešnem podjetju, kjer se je ukvarjal z raziskavami in razvojem na področju biotehnologije, trenutno pa je svojo profesionalno pot usmeril v naše največje farmacevtsko podjetje, ker deluje na področju razvoja in raziskav zdravil. Kot rekreativni tekač, to nas tudi zanima, je že leta 2010 upozoril nase, naslednja leta pa pustil pečat na manjših in večjih tekmovanjih po Sloveniji in v tujini. Kot trener je 2 sezone deloval v projektu Pospeši ritem, v tem času pa se je tudi izdelal kot poznavalec in raziskovalec prehranskih znanosti. Vsled tega prehransko se svetuje ne samo rekreativcem, pač pa tudi atletom in vrhunskim športnikom. Kot tekač pa ima še kopico neporavnanih računov, ki pa jih kani v bližnji prihodnosti tudi poravnati. Sem se kaj zlagal? Tako, ja, pa par popravkov in sicer, moja pot v farmaciji se je končala, ker sem enostavno začutil, da imam pač druge motivacije, druge želje v življenju, tako da sem svojo poklicno pot čist preusmeril na področje izobraževanja ljudi, in sicer predvsem na področju prehranske biokemije, ne, kot jaz raje vse skupaj imenujem na mesto prehrane, ker prehrana ali pa dieta je taka beseda, ki je nabita s čusti, predvsem negativnimi, ne, tako da jaz raje to rečem. Pa potem, zdaj sem si v bistvu vzel malo časa zase za razmisle, kaj želim v življenju in vedno bolj se mi zadeva kristalizira, namreč nekako slutim, da je moje poslanstvo to, da ljudi izobražujem, učim, jim z nekimi nežnimi besedami, milimi zgledom nekako jim kazati pot. Nekako sem začutil, a veš, da je trenutno je velika potreba, da je veliko ovčk v Sloveniji, na svetu sploh, ne, in da so ovčke zgubljene, ne, in skušam se nekako živeti v vlogo pastirja, ne, in zdaj, če malo karikiram, skušam biti tisti dober pastir in kako očko rešiti, no. Tako da v tem pogledu, kar se moja profesionalne trenutne poti tiče, ne, me pa pač največja strast življenja pa mi je, da ljudi poučujem, izobražujem, da jih z nekim, ne s kontroliranjem, ampak z zgledom pač skušam jim izboljšati kvaliteto življenja, ne glede na metriko, ne, kaj je kvaliteta življenja. To je ena stvar. Druga stvar, kar se pa tiče neporavnanih računov, je pa tako, ne, ja, imaš prav, res je, ne, tek je pa še mogoče moja večja strast kot sama prehranska biokemija, ampak glede na situacijo, v kateri sem zdravstveno, je pa tako, da upam, da se bo to zgodilo in zdaj sem začel tudi v tej smeri delati, da svoje probleme, ki jih imam, ko sem že omenil z levim soleusom, ki je totalno neodzivam porihtan in pa upam, da bom nekega dne lahko spet tekel. Fajn bi bilo spet, da je kakega Jurija pod 3.0 recimo obrniti na treningu, pa potem, ne, enkrat življenje za spremembo tudi tu ne na treningu pustiti rezultata, ampak pol na tekmi, ne, to je pa moja velika želja, ne.
Tako da, ja, vse ostalo pa je spot on, bi rekli, ja, ne? Tako da, čist na mesto. Lepo, da si mi popravil, ja, vidiš, ne, moja raziskava LinkedIn profilov se je spet izkazala za pomankljivo. Ja, ni updaten LinkedIn, spoštovani in spoštovane, ja, treba je včasih obrniti kakšen telefon, pa soseda vprašati, a je res Leon Bedrat zadnje cajte samo doma, pa si češe pričesko, pa gleda v gledalo, pa govori... motivacijske misli, ne hecam se, vem, da tega ne počneš, ti si vedno bil zaposlen človek, ko sem malo prebiral te intervjuje s tabo, posebej med korono si bil kar zvezda, no, so te iz vseh mogočih medijev in portalov klicali za mnenje, ne kar tako, no, nisi v prehranski pa biokemiji od včeraj, s tem se ti pečaš že praktično od mladih nog, ne, kemija pa Meni je naravoslovje zelo všeč, ne? Biologija bi bila zmeru pri srcu, ampak sem prišel pa do kemije, ne? Se je pa meni nehal, ampak ti si bil pa že kot otrok navdušen nad kemijskimi procesi, pa nad ne, fotosintezo, pa nad molekulami glukoze in podobno, ne? Tisto, kar ona, nad katerim skor vsak devetošolec skor povrne kosilo, ne, je pa tebe poganjal. Kje ta kemija v tebi vzbudila tako zanimanje in da ji sledi že praktično, ne vem, 25 let? Ja, zagotovo, če ne celo več. A veš, kako je? Zdaj, najprej, če sem čist iskren, moja največja ljubezen na področju znanosti je pa v bistvu matematika, ampak sem premalo pameten, da bi bil dober matematik. Tako da sem potem ves svojo energijo preusmeril v kemijo. Ne. Jaz, a veš, bazične znanosti, ne, se pravi, nekako klasificiram med bazične znanosti štiri naravoslovne vede oziroma znanosti in sicer biologijo, kemijo, fiziko in matematiko. Ne, in tudi po tem vrstnem redu po pomembnosti. Namreč v znanosti je edina veda, ki je egzaktna, je matematika, vse ostalo ni. Ne? In biologija seveda razlaga življenje nasploh, ne? Interakcije med živimi bitji na celičnem nivoju in potem korak više je matematika. Matematika to razloži življenje ali pa interakcije med živimi bitji na nivoju atomov in molekula. Ne? Potem fizika pa gre še korak naprej, ne? In s pomočjo fizikalnih pojavov razlaga kemijo. Ne? In potem najviše mati vseh ved je pa matematika, ki pa dejansko z enačbami opisuje naravo in življenje. Ne? In jaz pravim, ne, katerokoli znanost naravoslovno pač želiš razumeti, ne, potem ti je osnova tole. Ne? In tudi v tem kontekstu razumevanje prehrane vse pri meni bazira na teh naravoslovnih vedah, zato ker pač moj pogled na prehrano je mogoče malo drugačen, kot so odvajani poslušalci oziroma na drugačnem nivoju se ukvarjam s prehrano kot recimo temu dietetike oziroma nutricionisti. Ne? Jaz se bolj ukvarjam z mehanizmi, z tem, kaj se zgodi, ko neko živilo zaužijamo, kakšen fiziološki izziv se zgodi, ne, na nivoju endokrinologije, biokemije, ne, metabolizma. Se pravi, ne, prehrana je pa v bistvu multidisciplinarno področje, kjer je na eni strani tudi predmet raziskal v dietetiki, v regulaciji določenih živil, ne, po zakonodaji, pripravi jedilnikov in tako dalje. Ne, tisto je zame, bom rekel, malo manj relevantno. Ne. Pa ne govorim, da ni pomembno, seveda je izjemno pomembno, ampak zato. Ne. In kar se pa tiče moje ljubezni do kemije, do teh zadev, ne, to je pa v bistvu se zgodilo tako, da sem, moja mama je bila kuharca, odlična, brat se z bodybuildingom ukvarjal, živilsko tehnologijo študiral, in pač kot majhen mulc sem imel priložnost pokukati v kako buklo, vedno sem se spraševal, zakaj, ne, to je moj večni problem še dan danes, ne, jaz nisem tisti, a veš, kaj moram narediti ali pa kako, ne, ampak jaz hočem vedeti, zakaj je pač nekaj tako, ko je. In to je ena stvar, potem pa druga stvar, doma se je skoraj vsako nedeljo pač vse vrtelo okoli diet, a ne, jutri pa začnem hujšati, a ne, in potem, ja, to mi je postalo na nek način zanimivo. Potem sem v šoli, ko smo imeli kemijo, v bistvu se je, ne vem, iz nekih razlogov sem se prijavil na tekmovanje iz kemije in potem sem bil državni prvak v kemiji, bil sem
Tako, parkrat, no, vedno v vrhu, tudi enkrat vem, da sem imel, ne vem, vse možne točke na državnem tekmovanju in so me pol, bom rekel, tudi učitelji po rokah malo nosili v moji osnovni šoli, a veš, tako da pol pa za me neki interes je pač bil, da sem pol vzljubil kemijo, ne vem, verjetno zaradi tega, ker sem bil kar ok pri tem. Tako da, tole, se niti ni na kratko, ne, ampak neka razlaga, no. Lepo. Rekel si, kar ok pri tem. Večkratni državni prvak iz kemije je bil kar ok pri tem. Tudi skromen je, kot slišite in vidite, dragi poslušalci in gledalke. Izjemen znanstvenik, seveda, eden redkih, ki ga na področju prehrane še vedno spremljam. Namreč, jaz sem tole prehrano študiral kakšno desetletje nazaj, tako ljubiteljsko. Največ sem v njej vedel, ko sem prebral prvi dve knjigi. Ko sem prebral naslednji dve, sem vedel pol manj. Ko sem prebral naslednje štiri, pa nič več nisem vedel. In potem sem se nehal s tem ukvarjati in to prepuščam vam, ki ste se v to poglobili izjemno, izjemno podrobno. In spremljam recimo tebe, pa recimo Marija Sembolca, Nenada Kojiča. Vsi ste, bom rekel, prehodili dokaj podobno pot, no sej, recimo, jaz sem Nenada srečal s tistih paleo, low carb časov, tako naprej, tudi Marija, pa potem tebe slej ko prej, ne? Vsi smo se nekako spogledovali s tistim kemičnimi indeksi, pa s inzulinom, pa s debelostjo, pa tako naprej, ne? Pa potem ugotovili, da keto vendarle ni rešitev, ne? Vratno, no? In danes, ne, se vram, kako bi danes sploh ovrednotil, kaj je zdrava, primerna, uravnotežena prehrana, ne? Pa ne, da bi dajel, pač ne možda nekih hitrih odgovorov, ne? Možda zelo nek tak celovit, holističen odgovor, ne? Ki je nepriljubljen, ampak nakratko, ne vem, jaz bi temu rekel, ja, spoštovani spraševalec, svojo prehrano se už mogoče mogo odkvarjati mečkar več, kot se zdaj, ne, pa bo bistveno bolj pikano. Ne, in ko bi pa ti recimo nekomu svetoval, ki pride do tebe, čisti lajk pa reče, daj mi recept za to, da bom iz, ne vem, preobilnega človeka v srednjih letih postal pa zdrav, metabolno, svež in spet poskočen, ne vem, kaj, ne, mladenič. Ja, a veš, jaz imam pač določen pristop pri obravnavi klientov oziroma ljudi, ki pridejo k meni po nasvet. Ne? Kot si zelo dobro povedal, v današnjem svetu je prehrana v bistvu, bom rekel, precej kompleksen problem, kompleksno področje. To pa bom si upal trditi zaradi več razlogov. En je ta izpostava socialnim medijem. Ne? Druga je tudi znano sama je napredovala. Tretja stvar je pa ta, živimo res v tem debelilnem okolju, ki ga definirata na eni strani. Zelo shranili revna energijsko gosta prehrana, ki stimulira naše možgane, da se prenajedamo, se pravi preko mezolimbične dopaminergične poti, preko stimulacije dopamina, ne, ker kombinacija molekul v hrani, ki vsebuje sladkor, predelane škrob oziroma glikove hidrate, potem rastlinsko olje oziroma sploh predelane maščobe, sol, glutamat, to najbolj stimulira izločenje dopamina in nas motivira, da si vedno več tega želimo. Ne? Po drugi strani ne, pa tudi okolje je to sedeče, v katerem živimo. Ne? In potem postane vse skupaj resen problem. In pri reševanju, pa pri razumevanju kompleksnih sistemov, ne, tako je človeško telo oziroma človekova biologija, se upravljata dva pristopa, ne, v znanosti. En je, temu se reče top-down, drugi pa bottom-up, se pravi od spodaj na vzgor, pa od zgoraj na vzdol. In seveda oba morata konvergirati k nekemu skupnemu imenovalcu oziroma skupnemu cilju. Ne. In prva stvar je, ko jaz z nekom pač začnem sodelovati, je, da postavimo cilja, ne, da imamo dobro definiran cilj. In potem seveda ne ponudim določene rešitve, ki so pa na nek način produkt reverznega inženiringa, jaz temu rečem, ne, vhodnih informacij, ki jih dobimo od njega, se pravi, kakšna je tvoja trenutno prehranska slika, tvoja trenutno prehranska navade, a ne. Potem, ne, kakšen življenjski slog živiš, kako se sooča stresom, oziroma koliko stresorjem si izpostavljen, kakšna je kvaliteta spanca, ne? Kakšna je tvoja genetska predispozicija in tak dalje, ne? Ker so to vsi faktori, ki vplivajo na to, da najdemo neki optimalen način prehranjevanja. Ne? In potem se zgodi to, a veš, da pridemo do zaključka, da je optimalna prehrana za nekega posameznika, ne?
se razlikuje med ljudmi, ni optimalne prehrane za vse ljudi, čeprav verjamem, da se določeni lobi v svetu želijo, da obstaja univerzalna dieta, ki bi za vse ljudi bila idealna, ne, zato vse veš, kaj je odzadaj, ne, nočem niti na glas reči, ne. Po drugi strani, ne, pa se tudi potrebe določenega posameznika skozi različna obdobja spreminjajo, ne. In seveda, če hočemo to znati kvantificirati, ne, potem moramo poznati malo fiziologije, malo medicine, malo biokemije, malo moramo tudi imeti izkušenja, ne, potem se da, ne. In jaz ponovaj tako delam, veš, da skušam v vsej tej verigi najti najšipkejši člen, ga ojačati in seveda paziti, da kakega drugega člena ne razrahljam. Ne. In potem dobimo neke priporočila. Ne. Tle pa treba še samo eno stvar izpostaviti. Ne. Mi nikoli ne vemo, kaj je idealna dieta za ljudi, zato vse, kar delamo, je probabilistika, vse je verjetnostni račun. Ne. Ampak seveda temelji pa so neki logični, ne. To je pa znanost. Ne. Bravo. Tako da, tako. Bravo. Ja, znanost, ja, izhajava iz znanosti, prav je tako, no, in tisti ljudje, ki prehrani pač na koncu preberejo tri stavke, rekel, priznanega strokovnjaka, ne vedo, da so za temi tremi stavki, ne, rekel, leta in leta študija, ne, ki potem izkristalizirajo te tri stavke, ne, kot recimo, ne, mene so enkrat vprašali, katera tri živila bi izbral, da bi pokril, ne vem, čim več svojih potreb, pa sem rekel, če bi imel samo tri živila na voljo, bi vzel, ne vem, jabuk, pa kuhan krompir, pa kuhano jajce z malo soli, ne. Zdaj mi pa ti povej, doktor Bedrač, ne, kaj bi mi pri treh živilih še primankovalo, a bi s tem lahko pokril večino tistega, kar rabim? V bistvu bi večino stvari pokril, zdaj, železo je mogoče manjkajoč, mineral tukaj kofaktora, ne, se pravi vitamini in minerali igrajo v telesno vlogo kofaktorja za to, da omogočajo našim encimom, da lahko pravilno deluje. Encimi so pa katalizatorji vseh biokemijskih reakcij v telesu, ne, in omogočajo, da pod takšnimi milimi pogoji, kot človeško telo funkcionira, se pravi 37 stopinj ni neka drastično visoka temperatura, pa tudi koncentracije določenih molekul so zelo nizke, da se sploh to dogaja, ne, znižajo aktivacijsko energijo, da metabolni procesi potekajo. In železo je seveda, ne, izjemno pomembno, zakaj, ne, ker prenaša, ne, s pomočjo železa se prenaša kisik celicam in kisik je tista zadeva, s pomočjo katere sploh mi lahko iz hrane ekstrahiramo v prvi vrsti energijo, ne, pa pol pod druge, ki nam omogoča, pol da druge strukture gradimo s pomočjo hrane. Se pravi, železo bi bil tukaj problem, potem odvisno, če so jajca kvalitetna, potem mislim, da je bilo lahko celo dovolj potencijalno esencialnih omega-3 maščobnih kislin, pa tudi drugih mineralov, namreč jajčni rumenjak je izredno bogat z vitamini in minerali v biorazpoložljivi obliki. Krompir je potem dober vir vlaknin, dober vir glukoza, ne, ki je, ne glede na to, kar kjerkoli preberete, glukoza je fiziološko esencialno hranilo. In tudi, a ne, sploh za športnike se splača jest glukozo iz egzogenih virov, ne sam se zanašati na glukoneogenezo, ne, če se tako izrazim. Ne. Tako da tukaj, ne, pa tudi bogata z minerali, magnezijem, kalijem, tako da to je pokrito. A ne. Potem recimo K2 vitamin je v jajčnem rumenjaku, jabolko ti pa da tudi potem določene vlaknine, ogljikove hidrate, določena mikrohranila, pa predvsem vitamin C recimo, ki bi bil lahko problematičen. Tle, ne. Tako da se pravim, edina stvar, ki je mogoče problematična tukaj je železo, ne, zdaj odvisno, koga pač potrebuješ. Ja, točno to sem hotel slišati. Šnicl, še zraven, pa imaš vse. Evo, evo, super, super. No, tako da, zdaj le ste vse slišali, mogoče razlaga pojma glukoneogeneza za tiste, ki ga še ne poznajo, no, čist na kratko. To smo takrat spoznali, ko smo se na mesto s krompirjem basali, pa res z beljakovinami misleča, ne. Sej narabimo cukra na konc, pa ugotavljali, da glukoneogeneza še zmer poteka. Dej, mogoče zelo na kratko, kaj to je? Ja, glukoneogeneza je proces, s pomočjo katerega telo iz drugih virov, se pravi iz drugih molekul, ki niso glukoza, tvori glukoza. Ne? In ta proces je energijsko zelo zahteven in je seveda povezan z tem, da telo seveda je v stresu, ne? V stresni reakciji in zaradi tega, ne, če je potreba po glukoneogenezi povečana, to pa je pri vseh športnikih,
potem je telo lahko pač kronično pod stresom in prije do padca imunskega sistema, slabše regeneracije, tudi zaradi hiperkortizolemije, potem se kvaliteta spanca zmanjša, to vse skupaj vodi v začaran krog, kjer se lahko pojavi inzulinska rezistenca in vsi drugi problemi, ki so s tem povezani. Je pa seveda inzulinska rezistenca, a ne, tudi na nivoju, bom rekel, kronični bolezni, tisti skupni imenovalec, zaradi katere se, ki zelo, če ne, neposredno vpliva, pa katalizira pač različna bolezenska stanja. Ne. Zdaj, kaj sem še hotel reči, potreba po glukozi, če bo kak privrženec keto popaljajo dieta, oziroma low carb dieta, to poslušal, ne, je res, da se v procesu ketogene diete se potreba po glukoneogenezi zmanjša. Tam iz 150 ali pa 130 gramov glukoze na dan večine naši možgani potrebuje. Naši možgani ne morejo skladičiti energije, in ker so maščobne kisline prevelike molekule in ne morejo čez možgansko bariero, morajo se zanašati na manjše molekule. Ne. To so laktat, ketonska telesca pa glukoza. Ne. Ampak ne, tudi če smo v popolni ketogeni dieti, naše telo še tam okoli 47 gramov glukoze potrebuje in ne more v procesu glukoneogeneza narediti. To naredi s pomočjo recikliranja laktata, pa glicerola, to je sestavni del maščoba, ne? Ampak vseeno, ne? Kadar pa imaš ti povečano potrebo kot športnik, po glukozi se pa to zelo, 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 zelo poveča, ne? In je povezano z dvigom, se pravi, kortikoidnih hormonov, se pravi kortizola, adrenalina in tak dalje. Ne? In to dolgoročno lahko vodi do neželenih, no, posledic. Ne. Jaz sem sam proval ketogeno dieto, ko sem še zelo resno treniral. Ne. Ti povem, sem po 2 mesecih pač zombi bil, spati nisem mogel. Ne. Testosteron sem imel na nivoju pred pubertetne punčke, a veš, ne. Tako da, ja, pa tudi teč nisem mogel. Ne. To je pa tudi druga stvar, ne, ker pač ne, ko se intenziteta naše fizične aktivnosti zviša nad 60%, potem naše mišice začnejo primarno izkoriščati, ne, oziroma proporcionalno vedno večji delež glukoze. Ne. Tako da ne, tukaj je čisto odvisno, s čim se ukvarjaš. Zdaj, če je tvoj edini šport, ne vem, vrtnarjenje, pa gledanje fuzbala po televiziji, pa tu pa tam greš fitness, pa 5 minut počivaš, pa eno drugo serijo narediš, ne, pa greš mogoče frip vsake toliko pol lahko relativno ok funkcioniraš na keto prehrani, ne. Ampak moraš tudi paziti na druge markerje, predvsem markerje kardiovaskularnega zdravja, ne, kjer je pa največji, bom rekel, potrditveno pristransko dangans v keto svetu, a veš. Zdaj sem spet malo zabluzil, se upravičujem, ampak ja, glukoneogeneza je proces, ko telo iz drugih virov, primarno iz glukoze, laktata, oziroma glicerola, laktata in pa tudi aminokislin, tvori glukozo, ki je nujno potrebuje. Zdaj pa še samo za konec, zakaj, ne? Glukoza ni samo vir energije, glukoza je biosintetsko izredno pomembna molekula. Glukoza je ultimativni antioksidant zaradi tega, ker ko odda elektrone na en kofaktor, ki se mu NADPH reče, telo lahko tvori obrambni sistem, v prvi vrsti najmočnejši antioksidant za telo, ki se mu reče glutationa. Ne? In potem tudi druge, ne? Nukleinske kisline, določene aromatske aminokisline, uporablja se v heksozaminski poti in tako dalje. Zdaj pa res več ne bom govoril. Ampak glukoza je esencialna molekula in se jo splača po ne, in glukoza oziroma glikovi hidrati niso krivec za diabetes ali pa inzulinsko rezistenco sami po sebi. Mislim, da z vsem povedanim in posebej zadnjim stavkom, ne, so razjasnjena mrskakšen pojem, pa sva rekla, da se ne bo pogovarjala o prehrani, a vidiš, pa gre po urce takole, z Leonom in Bedračem, kadarkoli. No, če bi spoštovani in spoštovane radi kaj več zvedali o tem, o prehrani športnika in vseh implikacijah, pozitivnih in negativnih. Poglejte si, saj 2 podcasta in se na to temo je s tabo naredil. Gašper Predanič, tudi moj gost, ja, tako, jaz sem takrat oba spremljal, sta se poglobila v zakonitosti, prednosti in slabosti vseh rekel, načinov športne prehrane. Poglejte si to, poslušajte si to, več boste zvedeli. Mene pa, seveda, ta trenutek še zanima Bedrač kot tekač, jasno. Ne? Tisto, kar sva načenjala, pa bova zdaj mečken bolj razdelala, ampak ne,
ker si, bo rekel, načitan, razgledan človek, ker znaš povedati kakšno stvar za začetek, moče malo filozofsko. Kaj nas homo sapiens se tako privlači v teku? Ne? Pri vseh zabavnih športih, ki smo jih izumeli v zadnjih stoletjih, ne, je pa elementarno gibanje, hoja in tek, še zmeraj tisto, ki privlači največ ljudi. Zakaj mi se že temu tako? Jaz bi rekel, da ima to deloma tako dva odgovore temu dal. En je ta povezavo ima z našo neurofarmakologijo oziroma s tem, kaj se v možganih dogaja. Ne? Kadar tečemo, ne, se sproščajo pač, bom rekel, temu feel good kemikalije, ne bom jih našteval, ne, od endorfinov, serotonina. Ne. To je ena stvar. Druga je ta, da jaz mislim, da smo ljudje pač kaj, kot homo sapiens, mi smo v bistvu tek oziroma hojo, karkoli izkoriščali, pač kot neko nujno zlo, da smo lahko pač svoj reproduktivni uspeh, bom rekel, nekako optimizirali. Ne? Ampak v tem svetu, ko živimo, pa tako, no, jaz ti bom zdaj tako odgovoril, hitrost kot skalar, to je kot matematična količina, ki ima določeno samo velikost. V življenju ne pomeni absolutno nič. Ti se lahko si trosil svetlobe, vrtiš v začaranem krogu in ne boš nikamor prišel, če ne greš v pravo smer. In če želimo boljšo metriko, moramo, se pravi, ko je velikost, je dodati smer in potem hitrost postane vektorska količina. Ampak v športu, pri teku, nasploh, je hitrost kot vektorska količina povezlo zelo malo. Ne? V športu, pri teku, je odvod hitrosti po času, to je pospešek. Praktično vse. Namreč, ali si ti pripravljen v pravem trenutku narediti tisto spremembo, ali tvoja fiziologija, tvoje metabolne adaptacije to dovoljujejo, da boš ti to sploh zmožen. Ne? In po drugi strani, še kar je bolj pomembno, ne? Ali imaš glavo na prvem mesto, si to upaš narediti, oziroma nami poslušalci ne zamerijo po domačo povedno, ali imaš jajca, da boš to naredil. In potem, to je tista zadeva, ki loči, a veš, odlične od povprečnih, vrhunske od amaterjev, zmagovalce od poražencev. Ne? In v tem kontekstu, a ne, ljudje smo neki tekmovalni oziroma taka bitja, a veš, ki skušamo optimizirati točno to smer v življenju. Ne? In to je tista stvar, ki nas mogoče, bom rekel, je gonilna sila tega, zakaj nas tek tako zadane. Vsaj, bom rekel, v večini ljudi, ki jih poznam. Zdaj pa, kar se pa dogaja v praksi, je pa to. Jaz bi rekel, a veš, Marko, da danes imamo tri vrste tekača oziroma nasploh zdrljivostnih športnikov. Ne? Prva vrsta so profesionalni oziroma ja, profesionalni atleti, športniki, ki pač to počnejo zaradi tega, ker je to njihov življenje, ne? Ker so odvisni od rezultata, ker skušajo pač premikati meje, bom rekel, tekmovati. Podaljšek tega so seveda amaterji, pa mi weekend warriori, ne? Potem druga skupina ljudi, ki se s temi športi ukvarjajo, so tisti ljudje, ki s pomočjo teh športnih panog želijo neko fiziološki odziv v telesu doseči. Ne? Se pravi, skušajo biti bolj zdravi, po domače povedano. Tretja skupina ljudi, pa žal teh je največ, ne, dan danes, ne, pa najmi ne zamerijo, so pa ljudje, smo pa ljudje, ne, ki pač gremo teč za to, da bežimo pred nečem v življenju, a ne. Mogoče pred večjimi problemi. A ne? Zdaj, to samo po sebi ni tako problematično, ker tek je zdrav šport, ampak problem je, ko postanemo vedno bolj selektivni, nimamo meje. Postane zelo podobno temu, ko začnemo a ne? neke substance konzumirati, ko rabimo vedno večjo dozo, da tisti učinek se zgodi. A ne? Tle je pa samo treba biti dovolj discipliniran, da seveda ne pretiravaš. A ne? Ker pač ljudje naredijo ponavadi tako, da imajo neki problemi, se grejo tak zgone, da potem so tako utrujeni, da sploh se na ta problem pozabijo. Veš. In če to delaš day in day, se pravi dan za dnema, ne,
potem se ne konča ponovadi dobro. Bodi si, da se kronično pretreniraš, zboliš, poškoduješ, lahko trpi tvoje socialno življenje, privat življenje, služba, karkoli. Ne, tle je treba pač biti tok discipliniran, bom rekel. Ne? Ja, nekateri imajo kanabinoide, drugi imajo endokanabinoide. Ja. Na koncu koncev smo pa vsi, ali pa, a ne, smo pa vsi malo zasvojeni, a ne, če temu tako rečemo na koncu koncev. O zdravi zasvojenosti, ok, no, tudi o tem bi lahko razpravljal, ampak bo to prehrana za najen drug podcast, že ta bo dolg pa 4 ure pa pol, tako da, ja, ta drug bo pa 6, a ne, tako da zdaj le si, ja, kar na, naročite si 6 piv, pa počasne vam jih nosijo, če tole poslušate v gostilni, ker bova res dolga, ne hecam se, za nedeljski dolgi tek se pripravljajo nam reče, ne, in zdaj mi je pravijo, da je vročinski val in da tega le ne bodo poslušali večkrat 45 minut, če nočem, ker je kaj slabega, no, tako da, če so pri teku, meni je pri mojih 45, če bi nazaj bodila, mrske žal. Recimo mi je žal, da nisem kakih 20 let nazaj, ko sem bil res v dobri formi, šel teč maraton na kamu tujinu, na kakšno hitro stezo in tam postaviti malo boljši osebni rezultat. Kaj pa tebi pri teku, recimo, žal? Morda so to, da ni šel v mladosti kot mulc trenirati atletke? Zagotovo. To je prva stvar. Namreč, a veš, jaz sem v bistvu ponoravil. Mislim, jaz sem se rodil z neko strastjo do športa, a ne, ampak prvih 18 let mojega življenja je največja strast bila žoga, a ne, predvsem nogometno, a pa ne, pa seveda nogometno igrišče pa je bilo svetišče, kamor sem redno zahajal, a ne. Sem pa že v osnovnošolskih letih pokazal določen talent, ko smo tekli na 1000 metrov in sem imel zelo dober čas, v bistvu zdaj ne vem točno, ampak koli 2 minuti 45 na kilometr, tega niti približno, nisem bil sposoben kasneje teči, a veš, ampak ne, zato sem tudi dobil pač inicijativo s strani mojih pedagogov športnih, ampak seveda jaz nisem, jaz sem hotel sam fuzbol dalje goniti in to je bilo to, ne, kar se je kasneje tudi manifestiralo, da sem imel mišična nesorazmerja in kasneje poškodbe pritekel. Ne. Pa en problem je še bil, namreč jaz sem se vedno, kasneje nikoli, ne, ampak jaz sem se vedno znal tak zgoniti, po domače povejano, da sem na koncu teka bruhal. Ne. To mi je bilo zelo neprijetno. In sem se nekaj tak podzavestno, veš, me telo začelo, oziroma se me glava začela bremzati. Ampak zagotovo mi je to ena stvari prvih, zaradi katkih obžalujem. Ne. Potem druga stvar je pa ta, da ko sem začel resno trenirati, da se nisem znal brzati, da nisem po eni strani poslušal tega, kar so mi trenerji moji govorili, ne. Po drugi strani je pa to, ne, da se nisem malo bolj v fiziologijo bolj poglobil in sicer, ne, a veš, tako, ne, marker dobrega trenerja v mojih očeh je ta, da recimo, ne, kaj bi jaz naredil, jaz bi ga vedno vprašal trener, kaj je pa namen mojega treninga danes, ne. In če mi ne bi znal odgovoriti, potem bi rekel hvala lepa za sodelovanje oziroma pač sploh ne bom šel trenirati, ne. To je najbolj pomembna komponenta in to se navezuje na to, kar sem prej govoril. Eni, kar grejo laufati, pa se spozabijo in vsak dan isti tempo tečejo, ne, in tak nič ne dosežejo. Tisti sivi coni trenirajo, kjer se več ali manj non-stop utrujejo. Ne. In to ni dobro ne z vidika zdravja, ne z vidika performansa, ne z vidika reševanja kakršnih koli problemov. Ne. In to, ja, kakšen je namen tvojega treninga, je, bom rekel, stvar, ki je zelo, zelo, zelo pomembna. Ne. Mislim, da je tudi znani trener Arthur Lydiard rekel, ne, da moraš trenerja vprašati in če ti ne zna dati odgovor, no, to potem menje trenerja. Ne. Tako da, to so stvari. Ne, pa seveda malo bolj drugače bi treniral, zaradi tega, ker sem jaz zelo nagnjen poškodban, zaradi slave biomehanike je bil in sem tistih 10 let, ko sem atletko treniral, več časa bil poškodovan, ko sem dejansko treniral. Ne. Takrat, ko mi je uspelo, kak je cikel zdržati, pa sem bil pretreniran. Ne. Tako da, glej, pri meni je bilo, ja, marsi kaj bi spremenil. No, no ampak... No, če si že omenil trenerje, no, tudi ti si zamenil nekaj trenerjev, zaradi tega, ker ti niso znal odgovoriti na vprašanje, zato ker se jih prerastu na način, si iskal kaj drugega, ali čist v raziskovalne namene, da si spoznal različne načine protokole treniranja?
Ja, v bistvu je bilo več dogodkov, ki je kataliziralo moje odločitev. En zagotovo ta, da sem jih na nek način prerastil, ampak ne da bi jaz dvomil, ne da naj bili eksperti na tem področju, sploh ne, ampak pač jaz sem po naravi raziskovalen tipa, ne, in potem meni to ne pove noč, mi smo včasih tako trenirali, zato moraš ti tako trenirati, a veš, ne. Jaz sem vedno iskal bolj globoko vprašanje oziroma odgovor na to, kaj se v telesu dogaja, trener, zakaj jaz delam danes 3 ure, pa grem 5x400 čez teč, ne, pa potem to 2x ponovim, ne, ali pa zakaj imam en dan po intervalih tempo tek, zakaj, a ne, in potem, ko nisem dobil odgovora, ki bi ga želel, oziroma odgovor, ki je bil z vidika fiziologije, pač totalno zmoten, a ne, potem sem na neki točki začel zaupanje izgubljati, ne, je pa bilo tudi to, da sem sam želel malo eksperimentirati, sam sem veliko bral, pa tudi, kaj povem, jaz skušal sem malo, veš, ko si malo razočaran na tem, da si konstantno poškodovan ali pa pretreniran, pol še skušaš nekaj drugega probati, ne. Tako da, ampak sem izjemno hvaležen za vse trenerje, za vsemi sem imel lep odnos, bilo je super, ne, sploh, ko smo bili ekipca, ko smo se zbirali ob sredah in sobotah ponovadi na stadionu, naredili skupne trenerje, tako da, vse to je bilo super, no, priprave so bile odlične, ne, ampak vseeno, ne, jaz sem pač tako funkcioniram, ne, da pač se pravi, vedno se sprašujem, zakaj, ne, in če pač ne dobim takega odgovora, da me zadovolji, potem grem naprej, no, tako da zaradi tega v prvi vrsti, a ne. Ja, lepo povedano, ne, zahteven klient si, Leon Bedrač, ampak si pa tudi očitno zelo, zelo talentiran, vse zadnje, mislim, da je že več kot 10 let od tega, kar te je, mislim, da kdo Šalamun pobral na eni vaški tekmi, čez pol leta si pa, ne vem, v Ljubljani na polovički brnil že 1.14, kar je, rekel, izjemen napredek. No, to je šlo svetlobno hitrostjo. Ne. Si potem te rezultate še presegel ali si se potem tam nekje vrtel naslednje leta? Ja, to je bil v bistvu, zelo dobro si povedal tole, to je bil moj največji problem. Ne. Jaz sem v bistvu začel teč, ne vem, na faksu malo tak iz dolg časa. Tudi potem sem, potem, ko sem se, seveda, ko sem začel delati doktorat, sem rekel, da moram v CV zabeležiti, da sem jaz maraton pretekal, a ne, potem sem si kupil knjigo Jeffa Galloway od jogginga do maratona, to prebiral in potem sem šel točno to, ne, v skladu, mislim, da celo Šalamun tukaj na naslovnici, se mi zdi. Ja, v drugi vrsti z belim trakom, je tako, ja, pa Helena Javrnik v prvi, tako. Ja, ki sem ga bil medle časa, a ne. Tam greš, prehodiš, se veš, od začetnika do rekreativca, do tekmovalca, atleta, potem tekača na koncu. Jaz sem tudi skladil s tem šel, ne. Ampak je bilo tako, da ko mi je bil tek všeč, sem enkrat Beno ta Piškur, jaz srečal nekje, pa sem ga malo vprašal, nekako trenira, pa rekel, daj, pridi ti na stadion tu na Žak, ob torkih pa četrtkih delamo intervale. Ne. In jaz pridem en dan, veš, zima je bila, Beno je že bil takrat in tudi malo starejši bil in je poleg teh mladih atletov delal, mislim, da en krok je šel, pol je počival, pa šel dalje, ne vem se dali tempo teka ali pa nekaj daljše intervale. In potem mu rečem, evo, Beno mene tukaj, ne, pa reče, daj prije zraven, sem rekel, pa ne morem kar tak, ne, na, pol tam imaš trenerja, pa ga vprašaj, ne, in sem seveda našega znanega strokovnjaka Svetlana Vuja si nasrečal, ne, in ko vprašam, kaj pa zanje naredim, ne, pa reče, ajde, idi tam malo teč, ne, grem, pa oni so po notranji progi tekli, jaz pa po zunanji progi, Marko, koliko sem lahko sem tekel, ko zmešano, ne. In potem po 10 minutah več ne morem noč in vprašam, ne, gospoda Vuja sina, ne, in kako se vam je zdelo, reče, a veš, dokaj hitro si ogreval, ne, pa sem si mislil, ne, ogreval, ja, koliko sem lahko, ne, ej, tudi, glede na to situacijo, sem še kar dobre rezultate pol odtekal, ampak potem je bilo tako, ne, da jaz sem tisti maraton, ko sem ga odtekal, sem se vmes tako poškodoval, da nisem 3 mesece mogel teči, ne, ker sem pač verjel temu planu, ki ga Galloway opisuje v knjige, ne, da tečeš, ne vem, vsak dan 5 kilometrov, pa vsak teden, ne, tisto razdaljo podaljšuješ in na koncu sem 50 kilometrov pretekal, ne, in pol sem, ko sem tisti tek končal, seveda, ker nisem bil adaptiran, ne, z vidika biomehanike sem bil poškodovan 3 mesece, ampak pol sem šel na Ljubljanski maraton z, ne vem, koliko kinezijo trake, ga končal z zajcem za 3 ure 15 in prišel v cilj, ne. Prvi krok je bil ura 25, drugi je bil skoraj 2 ure, ne, tako da čist super, ne, regresivno, ne, tako da se teče maraton.
Noč, pa vam je reče ena prijateljica, da tu na inštitutu Jožef Štefan, da jaz moram te tivo jačati, pa mišice, mišično funkcijo izboljšati. Ne? In sem začel v fitness hoditi. In tam sem tekel na tekalni stezi. In potem sem čez zimo nekaj treniral in sem videl, da jaz lahko celo tečem hitreje kot 4.0 na kilometr, kar sem mislil, da ni šans. Ne? Potem je pa prišel mali kraški maraton. Jaz sem si takrat avto kupil, sem bil molil mobilen in sem se pelal. In potem na štarta enega triatlonca srečam, pa reče, ej ti, kako boš pa ti šel, ne? Sem rekel, ej, ne, jaz bi uro 25 rad tekel danes. Pa reče, okej, greva skupaj, ne, jaz imam tudi tak plan. Štartamo, ne, jaz pa pač, ne, očitno sem se natreniral čez zimo, ne, mi gre vedno hitreje, pa reče, počak, počas, ne, konca je konec, ne, pa je res, proga je dokaj težka, ne. Potem jaz prijem v cilj, pa mislim, da sem četvrti, peti, bil ura 17, ura 18, več ne vem, koliko je bil časa, ne. Potem prijavim čez 5 minut cilj, pa reče, aha, 1.25, ne, samo gled, letelo mi je. Ampak to je bil za me, veš, Marko, taka motivacija, da sem pol vedno več želel. Ne. In potem sem šel na pol maraton v Ormož. Tam se je pa zgodilo enkrat življenje, da sem jaz kar začuda. Teklo se je tako, ne, da smo skupaj štartali na 10 pa 21 kilometrov, in jaz pač nekaj se tam zaganjam, pač tečem po svoje. Bo potem oni grejo v drugo smer in jaz kar vodim na pol maratonu, spolj nisem, moram teči kar koli. Ne. Celo pol me je zmanjkalo, ampak meni veliko tekačev prihitelo. Mario Vračič, ki je bil pol zelo dober, moj, bom rekel, smo prijatelj, pa tudi skupaj smo trenirali veliko, je takrat zmagal in potem me je nekje sredi druge polovice proge dohitel Igor Šalamun. In potem sem jaz mojega prijatelja mojega, ko mi je dal gel, pa sem še Šalamunu gel ponudil, pa sem mi tam smejal, sem rekel, boš, ne. Ampak bolje je Šalamuna to malo impresioniralo, sem se nekaj zdržal do cilja in sem tudi osebni rekord takrat postavil. In sem se malo začela pogovarjati, predvsem pa sem z Marijem Vračičem takrat v stik prišel. In sem ga za nasveta začel spraševati, ker sem rekel, vedno si ti tisti, ki me premaga, drugi skor tak noben na teh vaških dirkah, da ne pomote, jaz nisem bil nikoli dober atlet, ne, to ne vejo poslušalci, jaz sem bil samo nekdo, ki je imel zelo rad atletiko, pa je še vedno manj, in je tudi zelo resno je malo, ne. Ampak potem pa je rekel, Šalamun, jo noč pa prije trenirati zran, sem šel po lete takoj na rolo, na priprave, tam sem z Marijom vse treninge zdržal, kar je bilo odlično, in potem je šlo sam še na vzgor, no. In sem prišel v enem letu do ure 13, po maraton pa desetko sem že pod 33 minut gorno. Ne? Pa so se začele moje muke, poškodba na poškodbo. Ne? Jaz sem v bistvu takrat svoj osebni rekord v Palmanovi vtekel z zlomljenim kolkom. Samo nisem vedel, da imam zlomljenega. Ne? In potem sem šel v tekm študija v ZDA, San Diego, kjer sem srečal enega gospoda, ki je bil v 70-ih letih najboljši ameriški maratonec v Bostonu, The Running Doctor. In mi je pomagal in mi je poslal na magnetno resonanco in šele tam so razvozlali, da imam stres frakturo femorja, ne levega dela kolka glave. In potem je trajalo eno leto, da sem se mogoče k sebi spravil, potem sem tehniko teka spremenil, potem sem imel druge poškodbe, metatarzalke, vse popokane, ne, meča, kronično vneta. In kar mi je uspelo doseči je to, da sem za 15 sekund desetko izboljšal, pa za dobrih 30 sekund če pol maraton. Ne. To je pa bilo to, kar mi je uspelo v življenju. Pa bilo to vse. Treniral sem pa vedno več, ko zmešan, lej, vse sproval, trenerje menjaval. Ne. Ampak takole, ne, vse sem sam veliko krivil, a veš, ko sem neumnosti počel tudi mes. Pa, ne, ko sem lahko, sem delal 160-180 km na teden, pa to je 3 tedne sem zdržal, potem pa noč več. Ne. In potem se je zgodilo, da sem rekel, ok, jaz ful rad treniram, bo pa triatlon probal. In sem se začel učiti plavati. Ko sem se naučil plavati, mislim, sem bil katastrofalen plavalec. Eden izmed dveh v zgodovini mojega trenerja plavanja, ki pač šel v vodo, je šel rikverc na mesto naprej. Ne? Ampak, glej, na koncu sem že znal mahati, veš, pa se umiriti pod vodo, kar je najbolj pomembno. Sam koliko sem se hotel lotiti, ker me je Klemen Rojnik, najin skupen prijatelj, veš, navdušil tudi za to sploh njegove rezultate. Ne? Pa tudi s pomočjo, recimo, tudi njegova pot, ki je na prehranskem področju prehodil, je zelo tudi vplivalo na me, da sem se začel ukvarjati s tem malo bolj, ker pač vse eno, veš, bilo mi je čudno malo, ampak vem pa, da je Klemen iznemno inteligenten možagar in da ni kar nekaj, ja, ne, to je bilo vse skupaj. Požupi preplav, ja, tako, tako. Ja, nekaj dobrega nabil, ne. Potem pa sem se s biciklom razbil, takrat sem bil tudi do dobre takaške forme, nisem mogel teči več. Pa je bil tak počasna regresija, no. Na koncu sem pa
treniral, to je bilo pa 2017, najboljšo sezono, takrat sem pa začel z Mulejem skupaj trenirati, pa zdaj že pač pokojnim Luko Baničem pa Ljubičem. Treniral sem izredno dobro, malo drugačen sistem, vse veš, ko z Janijem tečeš, ni šale, ne. Ampak potem sem bil skozi pretreniran, ne, in nisem na tekmi, jaz si na tekmu nisem upal, jaz se spomnim, ko je bila desetka nočna, takrat sem mislil, da sem na četrtem mestu končal. Mene punca takrat na motivirala, da sem sploh hotel iti na štart, ker sem enostavno bil toliko pretreniran, veš. Tako da nikoli nisem tista prave meje našel, veš. Tako da zdaj, ne vem, so pa bili pač trenutki, ko sem kako uličarko zmagal, kaki tek tudi v tujine, ko sem tudi polmaraton zmagal, ko sem tudi na državnem tekmovanju napadal stopničke, ko je bila malo manj huda konkurenca. Zadnja tekma, ki sem jo resno tekel, je pa bil polmaraton na državnem prvenstvu v Radenci 2017, ki sem ga uradno končal na četrtem mestu, pa zaradi pač razlogov, zaradi katerih je šport malo manj lep, a ne bom rekel, da sem pač napredoval kasneje na tretje mesto, a ne. To je moj summit of my athletic career, bom rekel, ne. Tako da, noč posebnega, ampak je bilo zanimivo, a veš. Aj, ale, ironija, še tisto medaljo, ki so dobil na državcu, a ne, ti joj prej doma grev dopinški grešnik, ja, a ne, pol pa majke v tega, ampak vse impresivno, to je rezultati so impresivni, kakorkoli pogledaš, že to, da si konstantno toliko let, da ne preduješ, pa čeprav za sekunde, vem, poznam ta občutek, ko treniraš cel let, ko žival 30% boljš, ki preteklo leto, poreš pa na dirko, pa s 3 sekunde boljši, pa rečeš, a zato sem se dajel, ampak ja, ne vem, nihče od nas ne ve, kaj smo moroče delali na robe, kje je naš plafon, kakorkoli že, no, znam, tvoji rezultati, 3 nočne desetki, mislim, da si odlafal vse tam okrog 35 minut, kar je za tole našo progo izjemna rezultata, ne, tako da kapo dol za tak dosežek resa, ne, nekaj, zdaj, vse tele tvoje hecne prigode, te kaške, ne, recimo, tvoja zmaga, nekje sem ujel ena na polovički, je bila blka ne po naključju, prideš če, vidiš, da je denarna nagrada, se oblečeš v pajkice od svoje punce in na konc zmagaš, a ne? Daj te malo več povej okrog tega, a ne? Ja, več prigod je bilo takih, ki mi bojo zavedno ostale v spominu. Zdaj začen še zatole, ali pa bom začel kar na začetku, se pravi, ko sem začel prišala muno trenirati, je bila vedno navada, da po pripravah na Rogli gremo v Črno na Koroško, na neki maraton Kralja Matjaža, uradno ime, a ne, tam se teče polovička, pa 10 km, veš. Jaz sem si ful želel teči polovičko, ampak mi je trener rekel, da je Leon, zdaj si začel, pa teči 10 km, ne, gre Mariju pa v miru, teče pa zmaga tisto dirko, ne, seveda je tako bilo, ne, jaz pa štartam na 10 km in res sem bil takrat dobro pripravljen. In po 3 kilometrih, a veš, ni bilo več novenga za mano. Jaz sem bil jaz pa spremljevalec, ki se je z vesko vozil ob meni in mi je kazal progo. Zdaj pa ta gospod tam domačin je pa ga malo preveč spil pred štartom in je potem malo zgrešil. Jaz sem mu pa slepo sledil in potem tečem proti cilju. In pride trener Igor Šalamun s kolesno, pravče, Leon, pa kaj je bilo, kaj te je bodec grabil, kaj? Pravčem, ne, Igor, jaz tako prednost imam, da ni več nobenega za mano, pravče, on, pa daj jebote, oni so že v cilju, ne, pa jaz, kako so v cilju, ne, in pridem v cilju, veš, totalno razočaran, jedan, pol sem se začel nekaj tam pač prerekati z onim domačinom, ampak so bili toliko fair, da so mi pol posebno nagrado dali. Ampak, zakaj to govorim, najbolj smešna stvar, ki sem mi v sebi v življenju prebral, je bilo potem spletni večero na spletu. Pisalo je, da si posebno nagrado za te, si je prislužil Leon Bedrač iz Atletskega društva Štajerska, ker je edini pritekel progo v razdalji 13 km, veš. Tako da... Jaj, mislim, človek v življenjski formi, ja, vse to je... Dobro, se je zgodilo tudi že na večjih tekovanjih, mislim, da enkrat na njujorškem maratonu je prvo, je vodilni zalutov, pa pol zgubil zmago. Na olimpijskih igrah so prvega takrat Brazilca zrušili, pa je bil na konc tretji. Ja, ja, ja. A vidiš, tako da imaš nekaj skupnega z velikimi imeni atletike, ne? Smolo, če drugega ne, smolo imaš, ja. No, ampak v tej zmagi z Domžal moraš povsem povedati, ne?
Tle si pa postal profesionalec, se je šlo za denar, bog pomagi. Ne? Ja, res je. A veš kaj, moja takratna punca je bila tudi zelo dobra atletinja in smo en dan prej bila na nekem gorskem teku, tam v Mengšenu. Ja, tam sem jaz bil drugi, ker sem pač enostavno dol zgubil dirko, ker pač jaz, jaz sem malo naroden in ne upal na polno iti dol. Ne? Pa nekaj sem bil poškodovan takrat, tako da nisem upal pač niti na polno iti. Ne, to bilo mimo. In potem je bila nedelja, ker je sledil pač polmaraton v Domžalah, Tina, moja punca, takrat je pač šla se prijaviti. Jaz sem zjutraj bil na spinerju, na kolesu, sem 3 ure naredil treninga. Ne. Malo sem bil, imel inspiracijo, odklemno, ko je to treniral, pa tudi jaz malo. Ne. In sem čisto tako šel ne, tja, v nekih teh casual supergah, oziroma te Nike Free, ali kaj sem nosil takrat, pa sem šel navijati. Veš. Pa gledam na, štart, na štartni listi, ne, ni Kosmača, ki se je prijavil, ni Kotnika, ne, ti so bili takrat boljši. Ne. In je noč, ne, pa pogledam, kaka je konkurenca, pa ni bilo res nobenega, tak, ne, pa mislim, ko bi ga jaz poznal, res dobrega, vse so bili gorski tekači, on Trojer je bil, pa pod Blaž Brečko, ne. Ampak je noč, pa jaz rečem, daj, je noč, ti imaš ti kake, boš imela te dolge pakice, pa reči, ne bom, pa rečem, ok, daj si, jaz dam gor, si gor zaviham, ne. In sem ja tam, pa imel sem majco iz... mi je malo prevolka, ne, iz maratona v Milano. In pač jaz tam na štartu stojim in pač tečemo, ne, potem po 5 kilometrih sem bil v prvi grupi in pol se malo pogovarjam s fanti tam, pa reče, ja, jaz hočem 1.13 iti, jaz sem rekel, jaz nisem toliko zdaj tu pripravljen, ne, pa kar dalje držim, ne, in potem nekje tam po 15 kilometrih ali pa še prej, ne, smo ostali s Trojerjem sama, pa bil in klanček, pa sem jaz malo spremembo naredil in sem čisto lahko to zmagal pol maratona, veš, je pa bilo smešno, ne, ker me sploh niso res, dejansko res najemali, ker sem mislil, pač, ne vem, kdo je prišel tudi tač, ne, se sploh nima super pekaških, a veš, kako je oblečen, ne. Tako da to je bilo ful zanimivo. No, denar je pa dober, a veš, to pa tudi ne smem reči, ne. Mislim, za denar gre, a ne, jaz, mislim, včasih bi v tistih časih, ki je bila ta atletika, pač amaterski šport, a so vsakega, ki je zaslužil, ki je več kot $5 smatra za personalca, ne, tako da, ampak, če je za denar, danes denarnih nagrad praktično skoraj ni več, razen ne vem, na kakšnih večjih dirkah. Včasih ste pa to dobili, jaz sem zaslužil svojih edinih $5000 na maratonu, evo, ko sem bil 10. Do 10. mesta so bile denarne nagrade, tistih $5000 ni našlo prostora v mojem žepu, ker je šlo na bližnji šank, ker smo se malo poveselili, ampak nič ne deja. Ne? Tudi s tekom se da zaslužiti danes vedno manj. Ti si pa potem v teku, rekel, tudi deloval na način, malo bolj personalno, da se zadnje sem te jaz poznal kot trenerja v projektu Pospeši ritem. Kdo te je potegnil takrat v tist projekt, ki je trajal sicer, mislim, da na konc 3 leta, to je bila ena, bom rekel, večjih akcij tekaških v Sloveniji, prevlačila je na stotine ljudi, ki so brezplačno trenirali, radi so se odzivali, imeli so tam ekipo strokovnjakov, med njimi si bil tudi ti, jaz se takrat nisem tako dobro poznal. Kako si se ti znašel, bom rekel, v množici tistih trenerjev? Ja, tole, a veš, bil ne, na nek način spet na ključi, po drugi strani sem pa takrat začel sodelovati z Dejanom Lenartom, ki je pač zelo priznan tekaški trener, tudi trener naših najboljših, zdaj Dolgo Progašica, ne, ne je pa ne je Kršinar in Laure. In nekako zdejano smo se čist tako zbližali, ker smo se, ja, na enem lahkotnem teku smo se srečali in smo se začela pogovarjati, tudi delamo v prehrani. In je videl, da mogoče pa imam jaz določene skile ali pa sposobnosti znanja, ne, ki je mogoče malo več, kot ima neki poprečen tekač ali pa pač ne, nekdo, ki se malo bolj resno s tem ukvarja. In potem je predlagal, rekel, Leon, ti pa moraš to znanje deliti z drugimi. On je tudi bil tisti, bom rekel, tista iniciator, ki je mene nekako v svet tega potem potegnil. Zato sem mu hvaležen še danes, ne, bom tudi vedno boma. Ne. Tako da, ne, in potem je enostavno rekel, gledaj, Leon, boš pa malo trener tukaj zraven, ker rabimo trenerja, pa tudi prehrano boš malo sodeloval. In bilo je izredno super. Meni je bilo veliki užitek. Ne? In tudi neki cilj smo imeli, to je, da otečemo nočno desetko. Seveda smo tiste, ki so obiskovali treninge, ki so bili brezplačni, kategorizirali na več nivojev, tisti, ki so bili že tekači začetniki, potem bolj resni tekači, pa rekreativci. Ne? Je bilo super, je bilo tudi vzdušje izredno dobro. Ne?
sem pa se tudi nakopal par problemov zaradi tega, veš, ko sem pogledal, predvsem zanimivih, ne? Ko sem bil tu, ker sem pač ljudje tu z okolice, ne? Sem šel v kako trgovino, trgovski center, potem pa, ko sem jaz, se spomnim, enkrat sem punci kupoval čokolado, ne? In me potem en gospod vide pa reče, aha, ti nam govoriš, ne smemo cukor jesti, ja sem pa videl, da čokolado kupuješ, ne, veš. Tako da je bilo zelo zanimivo, ampak je bilo ful fajn, ne, in to je eden izmed dogodkov, ki mi bo postal vedno v lepem spominu, ne. In upam, da se kdaj ponovi v neki podobni obliki, bom rekel. Sladkosti in grenkobe prehranskega influencerja, ja, evo, to je zdaj to, ne, ja. Vidiš, tudi čokolade človek ne more več kupiti, če te enkrat poznajo kot guruja zdrave prehrane, toliko od tega. No, tako da, če boš kaj rabil, ti zrihtam, ti sam poklič, prpelem po noč, ne bodo nič videli. Pa je, bog pomagi. Ampak, ena stvar, tukaj imam kroženo, kjer se jo mora dotakniti. Veliko so povedali zdaj v tvojem teku, zdaj so po uri pogovora spoštovanja, ste videli, ko to hitro mine, ne? Tudi piva še niso odprla, pa je minila urica. Veliko stvari v tvojem teku sem hotel reči, se obdelala, ampak v enem intervju si rekel, da si ti pravzaprav idealen za maratonca, da je maraton tista tvoja disciplina, ampak ravno v maratonu, ne, menil si ga že, ne, imaš še najmanj, bom rekel, popisanih alinejc, da si jih vtekl. Enega si spet vtekl bolj kaj ne po naključju, potem enega s težavo, to si prej povedal regresivno, ne progresivno, ne, tako kot večina od nas. Kje si v maratonu? V maratonu pa imaš morda še največ tistih neizpolnjenih želja in planov. Ja, zdaj, tako, ne, odgovor, zakaj sem jaz takrat v intervju menil, da je maraton moja disciplina, je tako, da zaradi dejstva, ker sem jaz čist tisti tekač, ki gre slavno s tem daljše razdalje, boljše mu gre, boljše lahko, ne, bom rekel, bolj lahko svoj potencial izkoristi, ker sem imel tudi, jaz v bistvu sem tekač, ki ima zelo slabe predispozicije, kar se tiče nekih markerjev za nekega tekača, se pravi VO2 max, ne, zelo nizak, ne, ampak sem pa lahko zelo visoko spravil moj laktatni prag, ne. To je pa nivo, ne, ki je pol odločil v tekih, sve laktatnih pragov je več, ampak ne, ta anaerobni prag, ne, ker tečeš tam med 3 pa 5 milimolov, to je tempo, ki ga lahko eno uro približno zdržiš. Tle sem bil močnejši kot v primerjavi z krajšimi disciplinami, ne, zelo sem pa bil aerobno, recimo zelo razvit oziroma močen, to je pa tisti maratonski tempo, ki se drži med 2 pa 2 pa pol milimola laktata, ne, ampak trening je bil neprimeren, ne, pa tudi malo me je biomehanika hecala. In tudi, ko sem treniral za maraton, jaz sem izjemne treninge dobro delal, samo nisem znal povezati tega, ne, to je bil največji problem, ne, tako da res je pa, kar se tiče mojih osebnih rekordov, ne, če bi neko predikcijo naredil, jaz moral hitreje teči maraton, kot ga sem. Pa če sem čisto iskren, jaz sploh ne vem, koliko imam osebni rekord v maratonu, ker je toliko slab v bistvu, ne. Ampak takole, tisti prvi je bil po naključju, drugi maraton, ki sem ga odtekal, je bil še bolj po naključju in sicer, ampak to pa moram povedati gostom, ker je par pomembnih implikacij iz tega sledi ven. Namreč to je bil maraton v Milano leta 2015, ko je moja bivša punca bila, je debitirala na maraton, je bila, seveda, ne, je Roman Kežer je pa zrihtal, da je bila povabljena tekačec, kar je bilo super, ne. To je res, tretiran si kot profesionalec. Jaz sem pa bil njeni uradni zajček, ne, tako je bil Klemen Žan, sem bil jaz ti, ne, takrat, ne, to je bilo super, veš, ne, ampak, seveda, Leon je tudi imel ambicije teč maraton, sploh v Milano, ki je moje priljubljeno mesto, a veš. Problem je bil ta, da se je Leon po zimi poškodoval, tako da ni mogel 2 meseca teč, ne. In potem sem rekel, noč, to je pač dogodek, na katerega zagotovo grem, in sem si rekel en dan prej, Tini, ne, glej, jaz te bom 10 kilometrov spremljal, pa bom pa odstopil, ker itak nisem sposoben več teč, ne. Ampak zgodilo se je, ko smo štartali, jaz sem nek, ne, mislim, da sem zvalika dola vzel, a veš, tako da bolelo me je še vedno nekaj na rastišče tetive, ampak sem štartal po 10 kilometrov, pa sem bil nekje v centru Milana, kjer nisem vedel, kje sem. In sem rekel, ok, če jaz tle odstopim, ne, pol ne bom nazaj vedel, ne, in pol, noč, gremo dalje, in potem je to šlo tako daleč, da sem do cilja privlekel se,
Tina me je na koncu prehitela, jaz sem pa mislim, ne vem, 2:51, nekaj takega končal, kar je bilo kar ok, glede na to, da nisem noč treniral. Ne. Ampak v Milanu je pač dogodek, ki mi je ostal v spominu na to, da sem srečal živo spoznal legendarnega Hailea Gebreselassieja, s katerim smo tudi par besed spregovorila. In on je takrat tekel maraton. Maraton je bil v obliki štafeta, takrat je eno četrtino maratona odtekel. Bilo je ful zanimivo, veš, ko smo se peljali v avtobusu, ko so bili povabljeni maratonci na štart, a ne, ta bili res pripirani. Jaz sem bil seveda, čeprav nisem tak med Slovenci, ne, nisem ne visok, ne širok, ampak sem tam bil v bajsi, ne, za tiste. A veš, sem imel pa, a ne, tako je bilo ful zanimivo, malo smo gledali po strani, vsi skupaj. Vsi so imeli seveda te veš tekmovalne superge, jaz sem imel one najbolj blažene, SX Kajano ali kaj sem že imel, veš, tako da je bilo prav smešno malo vse skupaj. Ne? Ampak pač jaz sem s Hailejem govoril in sem ga vprašal, pa to je tudi kasneje večkrat v intervjuju rekel, kakšen na svet bi dal nekem mlademu tekaču, ki rad teče, pa si želi pa svoj maksimalni potencial izkoristiti in je rekel, ne, samo to bodi potrpežljivo. Ne. In to je tudi en na svet, ne, ki bi rad, da se ga vsi zavedali, predvsem mladi tekači, ki se podajajo v svet vzdržljivostnih športov. Ne. Ker to je tako pravi, maraton je tek na dolge proge, ne, zahteva velik truda, časa, da se telo odzove maksimalno lahko. Ne. To je bil moj drugi maraton, tretji maraton je že bil malo bolj resen, ko sem pa hotel biti med tri na državnem prvenstvu v Ljubljani in sem, ne vem, in sem se tudi poškodoval prej, ampak sem se zadnji 14 dni k sebi spravil, tako da sem lahko spet malo tekel in sem se malo, mogoče, pač sem se uštel v tempo prvo polovičko, smo pot 1.16 obrnili in potem me je začelo zmanjkovati tam proti Leclerca, ko smo tekli, ne, tempo mi je začel padati. In sem tam pri botaničnem vrtu, mi je tempo nad 4.0 narastil in mi je trener takrat Igor Šalamun rekel, da naj odstopim, ker je bil čez 3 tedne maraton v Valenciji in sem odstopil in sem šel v cilj pač. Potem pa sem šel v Valencijo, tam sem pa rekel, te napake ne bom ponovil, ne, ampak prvi polovico sem šel 1.15. Ne. Pa vse ne, da bi mi je bilo tako težko, ampak spet na koncu, ne vem, nekje sem se zgubil. Ne. Potem sem s cilj, glej, ne vem, bila 2:41, nekaj takega sem s cilj prišel, razočaram sam nad sabo. Tako da, to je bil moj v bistvu zadnji maraton, pa tudi najboljši, ne. Ampak ne, glede na to, koliko sem tekel pol maraton, sploh takrat, ko je šlo 1:13, pa še hitreje, ne, sem rekel, ok, če sem jaz toliko sposoben pol maraton teč, pa glede na to, da imam predispozicijo za maratonco, bi po 2:35, 2:33, tudi 2:30 ni nemogoče. Ne? Ampak to lahko tudi moj prijatelj, najin skupin prijatelj, Jani Mule zelo dobro pove, ne? Da je eno je pol maratona, ne? Drugo je pa maraton, čeprav je Jani tudi izredno aerobno močen tekač, ne? Pa je težko spraviti to skupaj. Ne? Tako da, ja, imam še rezerve tle, če bom lahko kdaj mojo nogo usposobil do tega, da bom lahko spet normalno tekal. Ne? Ja, maraton v Bostonu bi rad utekal, no to je pa moja želja velika. Aha, Boston, ja, Boston bi že mogel teči, ja, pred leti si rekel, pa se nekako ni šlo, no, sej fajn, da nekaj tu stane na bucket listi, pa maraton 2:30, tudi morda, ne, čeprav, ja, Jani, ja, Jani je letos, ne vem, teku polovičko 1:10, pa se potem, zdaj je v življenjski formi pri svojih svežih 40-ih, In 2:30 je njegov projekt za letos. Na suho je že malo probal, da je videl, ko bi to zgledal. Zares še bo, no. Tako da mogoče pa rabaš še teh par let tempirati svojo formo, ker očitno so 40-ta, nova 30-ta. Ne, letos vsi 40-letniki tečejo osebne rekorde, a ne, tako da ne prehitevaj. Potrpežljivost, dragi Leon, potrpežljivost. Ja. Hvala lepa, da si budo. Pa bo 2:30, 2:29, 2:59 tudi dosegljivo. Daj mi povej, bo Janiju Muleju uspelo, ti ga zelo dobro poznaš. Janiju bo enkrat uspelo, zdaj ne upam reči, da letos, ampak zagotovo bo. Ne. Jani je taki borec, taka oseba, da jaz ni ne dvomim, da mu ne bi, ampak mora se stvari poklopiti, se veš, pravi trenutek se morajo planeti poravnati, ne. In pa, potem bo, ja. Zagotovo, što poskupam, pa je zagotovo. Pa ne samo 2:29, ne, ampak po mojem tudi 27, 26, zagotovo. Samo se mu stvari morajo poklopiti.
To so tiste psihološke meje, ki na koncu niso več. Ja, bravo, ja, to si lepo povedal. Daj, od trna do zvest, tudi za Janija. Jaz tudi verjamem, da bomo ratali, pa še komu, no, tudi tebi. Gotovo še imaš, bom rekel, kakšne plane, tudi na krajših razdaljah, ki bi jih rad še izpolnil, kakšne želje, ki bi jih lahko zdaj, bom rekel, ne z glavo skozi zid, ampak s vso to znanostjo, pametjo in izkušnjami, ki jih imaš, natreniral, koliko kilometrov na teden bi pa zdaj, recimo, pa kakšen trening bi si pa zdaj napisal, ali pa si ga boš, da se bo šlo to, ne vem, recimo projekta polovička 1.12 ali pa desetka 2.30. Ja, a veš, kako, ne, spet, najprej moram vzpostaviti to, da bom lahko začutil mojo nogo, čisto normalna tla pod nogami, zato ker brez tega pač je vse skupaj nemogoče praktično, ne. In zdaj sem v tej fazi, kjer tečem recimo štirikrat tedensko tam okoli 10 km, zdaj sem začel celo dodajati malo bolj neke enote, ki so malo bolj intenzivne, malo bolj ritmične, daleč od tega, kar sem včasih delal, ne. Poleg tega pa ogromno vaj za to, da lahko dejansko, ne, nekako aktiviram živčno-mišično povezavo med mojim levim soleusom, da lahko sploh dvignem nogo, da se lahko na prste leve noge dvignemo, ne. Ker ko bom to dosegel, bom potem lahko veliko lažje tekel, hitreje, dlje, ne. Tako da to, drugače pa, če bom kdaj sposoben to, pa verjamem, da bom, ker zdaj mi je pa tek letos sploh zaradi, ja, dosežkov Janija, pa Primoža Kubeta, ne, pa sploh, ker sem bil zadnji 2 leti malo odmaknjen od tega vsega, pa sem bil malo v fitness vodah, sem ga začel ful pogrešati, ne. Tako da mi je eden izmed ciljev, da lahko najprej normalno tečem, potem pa se tudi kakaj tekme odeležim, ampak mislim, da bom takrat, ne, bo pa 5 treningov na tednu maksimalno, kaj bom naredil, malo več bom dal poudarka regeneraciji, pa tudi preventivnim vajam, tudi vajam za moč, samo ne na tak neumen način, ko sem to počel v preteklosti, a ne. Tako da to, ne, zdaj, kako, v bistvu obstaja en zelo dober članek na Peak Performance, Bruce Taloh, en Američan, je tekel evropski rekord takrat na 3 milje, pa na 10 km, se mi zdi tudi, samo ne me za besedo držati, za 10 km, ne vem, na 3 milje je pa tekel, 4 treningi na teden, ne. Lahko najdeš, in sicer je Run less to run faster, je naslov članka, on je imel 4 enote treninga na teden, tam 20 do 30 milje je pretekel. In je tekel 13 minut takrat, 3 milje, ne vem, 27 oziroma 28 minut dobrih 10 km, ne, tudi polmaraton se da odlično odteči, ne, tako da ne zagovarjam, da je to zdaj optimalno, ker ni, a ne, ampak če imaš ti druge, bom rekel, handicape, kot je recimo biomehanika, da tvoje telo enostavno ne zdrži tega več, potem moraš neko srednjo pot oziroma neko alternativo najti. Tudi, a ne, če imaš službo, ki je dodaten stres, ne, pa drugi stresor v življenju. Če se ti ne moreš regenerirati, potem moreš nekak trening spremeniti, ne. To plus velik poudarka bom dajal, pa tudi zdaj dajem tej coni 2, ne, to je pa najbolj pomemben aspekt, bom rekel, pri vzdržljivostnih športih, in sicer metabolno gledano dobiš največjo korist. Namreč, če ti delaš trening, da ti laktat ne naraste nad 2 mmol na liter, ne. Tukaj se tiste zelo zaželene metabolne adaptacije zgodijo. Na eni strani dosežeš maksimalno oksidacijo maščob, na drugi strani, ne, tudi ko rekrutiraš hitra mišična vlakna in kot stranski produkt nastaja laktat, ne. Laktat je tisti problem, ki potem, pa ne samo laktat, ampak vodikovi ioni, se pravi pH, ko se v celici zniža, ne, in pa tudi zaradi hidrolize ATP, ne, se mišična kontrakcija nekako je ovirana, ne. To je tisti problem, zakaj si potem upočasniš tempo, ne. In tukaj v teh conah pa tukaj, ne, če ne ješ keto, tudi če ješ same ogljikove hidrate, pa na oksidativen način glukozo porabljaš, ne, pa se na koncu laktat tvori, se v bistvu iz hitrih mišičnih vlaken s pomočjo enega transportnega proteina laktat prenese v mitohondrije počasnih mišičnih vlaken in potem lahko ta laktat sproti porablja. Se pravi, nikoli ne pride čez tisto mejo 2 mmol na liter. In tukaj je zelo zanimivo, veš, ker
Vse to je počasen tek, samo za nekega dobrega tekača več ni tako počasen. Ne? In ni to regeneracijski tek daleč od tega. Ne? To so najboljši tekači tam za 3.30, če hitreje tečejo to. Ne? Ali, zame ne, ne, zame je trenutno ne vem, 4.30, kaj takega. Ne? Ampak ni to tisti regeneracijski tek. Ampak tle se zgodi tista baza, osnova, ki v bistvu ti pripomore, da imaš support vsem drugim metabolnim sistemom. Namreč, a veš ena stvar, tle, ko bi rad povdaril, pa bo mogoče zanimiva za poslušalce. Puls je puls, ne, a ne, vse je neki marker, tempo je tempo, pri kolesarjenju vati so vati, ne, in ne moreš ti teči neki tempo, neki, na neke vate goniti oziroma pri nekem pulzu, če ne veš, kaj se v tvojem telesu metabolno dogaja. Ne? Metabolne adaptacije so tiste, ki te pripeljejo. Vse jaz tudi lahko te, jaz grem goniti, ne vem, na 400 vatov, zdaj par sekund, samo bom latat nabil, ne vem, 5 milimolov, pa še više. Ne? En vrhunski športnik kolesar bo pa imel milimol pa pol in to lahko cel dan drži, ne? Ravno zaradi tega. A veš? Ne? In tukaj, ne, tukaj se pokaže razlika med dobrimi pa vrhunskimi, ker ta karakteristika, koliko so sposobni laktat reciklirati, a ne, pa koliko so sposobni na aeroben način energije tvoriti, ne, to naredi razliko med vrhunskimi pa dobrimi. Ne? Ker tukaj se tudi največ mitohondrije, teh celičnih elektrarn, kjer se največ energije v celici proizvaja, tvori v tej coni. A ne? Če greš čez to, začneš mitohondrije uničevati in sicer druga adaptacija narediš, ne? Ampak z vidika teka na dolge proje, ki je primarno aerobni šport, a ne, je to nezaželeno oziroma premalo. Ne. In zdaj ti sam povem, recimo eno primerjavo, en je dobro treniran tekač, pa teče to, pa tudi ima idealno telesno sestavo, veš, pa teče na tempo 4.0, pa ne pride, pa lahko recimo eno uro naredi trening, pa teče na laktatu, ne vem, 1,8 do 2 milimola na liter, ne, ko prije nekdo, ne vem, zdaj jaz ali pa nekdo, ki je malo, ali pa še nekdo, ki je bolj počasen oziroma se to niti s tekom ne ukvarja, pa gre tečte eno uro, ne, pa če bo teko 4.0 na kilometra, ne bo zdržal niti približno, veš, ne. Ali pa še boljša zadeva je ta, ne, če to gledaš pri kolesarjih na vate, ne, potem nek kolesar, ki mu je idealno telesno težo, ne vem, 60 kil pa na 300 vatih lahko obrača cel dan, ne, pa ne prije čez 2 milimola, tak, ne, dok je pa metabolno malo bolj od zadaj, bom rekel, ne, pa tudi malo pretežek, ne, pa na to cono preseže pri power, se pravi, pri moči 50 vatov na kilogram, to je, mislim, 50 vatov, 10 vatov na kilogram, a on pa, recimo, če deliš, ne, 300 vatov za 60 kil, dobiš 5 vatov na kilogram, vat pa pol ali pa 2 vata, ne, na kilogram, to je tista razlika, ne, ki potem dela to razlikom na tekmi same. Ne? Tle je osnova vsega, ne? Tle bi gledal. Ne? Pa določene specifične komponente, ki je pač so skladu s periodizacijo, pa skladu s ciljem, ki jih imaš. Ne? Visoka aerobna moč, mogoče tudi kapaciteta anaerobna in pa druge komponente treba trenirati. Ne? Tako da, ne vem, to zdaj malo filozofiram, zdaj v praksi bom pa to lahko testiral, upam da, malo. No, zdaj, ja, to moraš seveda podložiti zdaj s enim konkretnim rezultatom po bližnji prihodnosti, ja, ker, dragi poslušalci, dragi gledalke, tole boste, vsebe ta odsek, vsi te tehnične odseke večkrat poslušaš, so zanimivi, ko ga poslušate tretjič, se vam že približno sanja, kaj je hotel doktor Bedrač povedati. Uporabljate zraven seveda Google, jasno, ne, da boste vse te izraze strokovne znali prevesti v navadno, običajno latovščino, sicer bomo pa imeli kratke men pogovorni večer, za te tiste, ki vas zanima, pa vam bom raztolmačil, kaj je on hotel povedati, a prvom pa jaz to trikrat poslušal, da vidim, kaj sem jaz vse zgrešil, ne, posebej o to v laktatnem pragu, pa o vatih, pa o tem, kako bom zdaj bral podatke na Stravi pri tistih, ki jih spremljam, pa gledam, kako napiše 4.0 lahkotno, pa je šel s tem tempom 27 km, ampak ja, ne, tudi jaz vas imam rad tam zuni, ja, se vam dajem kudose, hvala, ker mi jih vračate, ne, zdaj se že malo hecam, povej mi ta kvantifikacija, ki jo uporabljamo tako pogosto, tako radi, pa dej, malo nečimrnosti je pri vsem tem, no, te kudosi štejejo, ne gre samo za to, da ti tam nek program zračuna, bom rekel, tvoja povprečja uporabi v algoritmih srčne utripe, da ti zračuna cone, pa obremenitev in tako naprej, pa koliko ur moraš počivati, vse to je zanimivo, ampak po drugi strani gre tudi za to, da to drugi vidijo. Se ti zdi to, mogoče z tvojega vidika, dobrodošla, nadgradna,
rekel, ali pa dopolnitev, ali pa dodatek, ki ga ima sodobni rekreativec, ali je to redundantno, pa mogoče večina ljudi tega sploh ne vrata. Jaz bi rekel, ja, kvečem, da to več škode naredi, ko koriste. Popolnoma redundantno, pa še stres predstavlja za določenega posameznika. In jaz sem bil eden izmed teh, a veš, in tako se je pri meni začelo, a veš, jaz sem pisal, ne, zjutraj pred službo 16 km, to je ena ura, ne, 3:45, pa sem napisal moderate, se pravi, izmerno, a ne, za me, ok, ne, pa sem pa šel služil, pa sem šel še en trening narediti in to sem lahko se pravi, en mesec delal, ali pa 3 tedne, ali pa 2 meseca, ampak kaj se je poli iztimilo iz tega, je bil veliki problem, ne, imel sem tedne, ko sem imel poprečno hitrost, Rebko po 4.0, pa več kot 100 km na teden. Ne? Potem je to vedno večji stres predstavljalo, če je bil kdo hitrejši tempo na izteku od mene, kar je največja neumnost, ne, ki sem jo delal. Ampak to ti dejansko potem postane večjo breme, kot imaš dejansko korist od tega. Veš? Tako da jaz mislim, da ne. No, tek je zelo preprosti šport. In če ga tako jemlješ, ne glede na to, na kakem nivoju si, bo vedno lažje, kot pa da začneš preveč intelektualizirati oziroma komplicirati zadeva. Ne. Zdaj to, kar sem omenil prej v laktatu, ne, na nek način se sliši učeno oziroma ja, da je to pač kompliciranje, samo ne, tle pa zadeva, ne, da pač ta zadeva je pa neodvisna od naše motivacije, a tako vejo dva maksa, ne. To pa ti pove neko intrinzično notranjo lastnost tvojega telesa, ne, ki ti potem omogoča, da ti napreduješ, ne. Seveda, ne, tle se pa pač lahko pojavijo, pač, ne, trenerji, ki to čist zavračajo, reče, da to preveliko komplicirajo, ali pa neki moderni trenerji, ki pa reče, ok, ne, nekaj je na tem, koristi nam lahko, ne. Tako da, ne, tle je pač odločitev vsakega posameznika, ampak se pravim, ne, to mišljenje, da je nekdo včasih tako treniral, zato moraš ti tako trenirati, da bo svoj optimum dosegel daleč od optimalnega. Ali pa jest, ne, če smo se že v prehrani veliko pogovarjali, zato ker kenici jejo tisti ogali, še moraš ti tle polento skozi jest, pa taka fora, veš. Ne vem, zato ker je Usain Bolt jedel McNuggets, pred tem, ko je 200 metrov, pač se to ne rekord postavil, so mene pred leti spraševali mulci tam na Žaku, ne, pač ne gre v McDonald's, ne gre. Ja, ne, tle, pač. To so, ja, imaš prav, to so kot clickbait naslovi, a ne, popularnih revijah, ki se ukvarjajo s prehrano, hujšanjem in športom in tako naprej. Ja, je jasno, a ne, to, kar praviš, a ne. Prav ti pride, imaš prav, ampak moraš biti pa seveda dosti pameten, da te ti podatki pač ne nesejo. Če jaz vem, da moj VO2 max 55 pač s tem VO2 maxom ne pač ne bom nikoli maratona odlaufil 3.0, ne, ker ja. Bi vendar let rabil za tak dosežek 75-80, kaj pa vem, a ne. Saj vem, pri čem sem, a ne, da mi nekdo, kot praviš, reče, vse je v pridnosti in v delu, a ne, da mu rečem, ni čisto tako, a ne. Nature versus nurture, ne? Ni vprašanje, ampak je dopolnjevanje, kakorkoli že, a ne? Po drugi strani pa se bremeniti s preveč podatki, da boš bolj zdrav, ne? Je pa tudi včasih mogoče neumestno. Ne? Ja. Zelo resno, je pa tudi tako, ne? Sem se ne dolgo časa znaš, kaj najboljšo maraton, ko pogovarjal, ne? VO2 max ti je sam podatek, ne, in zdaj ga lahko spremeš, ja, približno metriko imaš, samo ne, lahko te pa po drugi strani totalno demotivira, ne, kar rečeš, ok, se nisem zgodoč, ne, in na koncu je tisti faktor, veš, umejoč ni VO2 max, prvič za tekača je velocity, se pravi hitrost pri VO2 max, druga komponenta, zelo pomembna je pa tvoja učinkovitost, ne, ker VO2 max pomeni maksimalno porabo kisika, koliko kisika lahko tvoje celice spremejo, mišične, ne, in seveda na osnovi tega lahko več energije proizvaja, samo kaj pa se zgodi s to energijo, ali se porabi za to, za mišično kontrakcijo, za to, da pač ti tečeš in treje, ali se tudi izgubi zaradi nekih gibov, ki so neučinkovite, ali pa zaradi drugih komponent, je pa druga stvar, ne, tukaj tipičen primer, človek je imel največji VO2 max za zgodovino izmerjen, to je Oscar Svensson, a veš, je imel 96, toliko, ne, ampak ko je začel trenirati, a veš, je njegova učinkovitost ekonomika začela padati, ne. Torej, ne? Ne, ja, eno z drugim spet, a ne, ja, ja. Ja, ja. No, ok, a ne, še je, spet si me potolažil, še je šansa za me. Ja, tudi pri VO2 55, če boš ekonomiko Marko natreniral, tam 2.37 bi šlo z lahkota. Ja, samo probam. Merki se. Pa tista karbonska je super, ga moraš imeti, pa
To si bom zdaj kupil za šparovček, dajem, ja, spoštovani, spoštovane. Donacije sprejemam tudi v tem podcastu, zdaj sem najdel nov plemeniti cilj, to so karbonski copati. Dej mi reč, so karbonski copati dejansko game changer, glede na to, kaj se dogaja na cestnih tekih, kaj se dogaja tudi na stezi konc koncev. Je karbon, so karbonske plošče naredile revolucijo? Ja, do določene mere bi rekel, da ja, ne. Zdaj, kam bo to peljalo, nimam pojma, ampak sigurno. Ja. Tako, ne vem, mislim, jaz sem, a veš, ko nimamo dovolj podatkov, informacij, okay. Ko so zadeve vseeno v tistem, bom rekel, beta, se niso več beta testeri, ampak v tem obdobju, v povojih še, ne morem nekih odgovorov, oziroma ne morem se oblikovati nekega mnenja, bolj močnega, ne, tako da bomo videli. Okay, nekaj kaže, je pa to, da je tehnologija nekaj doprinesla, čeprav niti ne to, bolje je sistem treniranja dvignil rezultate iz, bom rekel, ne, iz, pač od začetku. Tam, prav, ja, ja. Od Galovejih časov, ne, do danes je vendarle nekaj napredka tudi na tem področju, ali pa so veliko, no, ampak pa še eno stvar, ne, se dotakano v menu su Kenice pa v Galije, ne, tudi temu vemo, da tudi Kenici ne jedo samo v Galija, a ne, vsaj po podatkih svetovne antidopiške agencije, ne, a ne. Kakšno je tvoje mnenje, a ne, je sta vrhunski šport in doping pač neobhodno zvezana in bosta za veke vekov, vendarle si kemik pa morda malo več lahko veš okrog tega tako že nasploh, a ne, oziroma si kaj več prebral na to temo? A veš, da me to področje sploh ne interesira, če sem čisto iskren, ampak odgovor na vprašanje je pa zagotovo v svetu, v katerem živimo, a ne, ker je odzadej pač so drugi faktori, ki so primarni motivator, je to neobhodno dejstvo, ne, doping pa vrhunski šport, ne. Zdaj, seveda, sem veliki nasprotnik tega, ne, in pač v idealnem svetu bi jaz pač naredil, jaz bi prepovedal sploh profesionalni šport, in pač bi pa ful vstrajal pa spodbujal organizacije nekih takih prireditev, veš, kjer se lahko dajajo pač med sabo vsak vikend, ne, ljudje, in to je bilo super, pa tudi vse ostalo bi pač pustil, tako je, ampak vrhunski profesionalni šport bi prepovedal in potem bi se marsikaj tle potem izboljšalo v tem kontekstu zagotovo, ne. Je pa tako, ne, da pač dan danes, ja, veš, razumem tudi športnike, ki se pol na neki točki odločijo, pa rečijo, ok, ne, če že vsi to delajo, pa je to pač predno, zakaj še ne bi jasno. Jaz ga razumem, ne, ker vem, kako odrekanje je vrhunski šport, pa kot je to pomeni, ja, veš, ko to živiš, sanja, spiš, a ne, ko pa vidiš, kaj se dogaja, ne, pol na neki točki je tudi, bom rekel, to normalna posledica. Ne. To je bila ena opcija, druga pa pač dejansko, da pač vsi poprekjemljajo in ne bi bilo takih strogih kriterijev. Ne. To pa pač druga zadeva. In pač, ne, vsak vzame na svojo lastno pest. Ne. Pa še eno stvar, ki bi pa zagotovo vedel, pa to, katerega koli dobijo, ne, pač ima prepoved nastopanje za vse večne čase, ne dve leti, štiri leta, whatever, veš, ne, v tem kontekstu. Ne. Je pa tako, ne, da pač vrhunski šport, sploh ti ekstremni napori, dan danes so brez dopinga, težko si jih zamisliš, pa ni neprimerni totalni zvedika fiziologije. Ena anekdota na to tematiko, a veš, Tour de France je znam potem, ne. Mogoče veš, kateri šport je bolj nezdrav kot Tour de France z dopingom. No, daj mi povej, razsvetli me. Tour de France brez dopinga, ne. Bravo, je, dobra. Super, ja. Antikmajo na koncu, ne, če pogledaš markere njihovega, ne, zdrav telesa so... Ne, no, ja, to ni... Niso nekaj naredili, a ne, ampak le, se telo pol vrne, ampak pač to je profesionalizem, bom rekel tema, ne. Vsak si po svoje definira kvaliteto življenja, jaz temu rečem, a ne, in prav je, da pač skuša biti, najti tisti svoj optimum pri tem, kar počne, a ne. Ja, mislim, da, ja, pošteno povedano, sej, mislim, da smo lahko realisti, ne rabimo biti neki utopični idealisti, pa govoriti, da tega ni, po drugi strani biti pesimisti, pa reči, da je, da sledi propad vrhunskega športa, vrhunski šport je, kakor še nje, kemija se ga je vedno držala, ne, tako ali drugače, zdaj
totalna regulacija uspeva ali pa pač tudi ne. Ne? Kaj bi pomenila totalna deregulacija tudi v nekem etičnem, moralnem smislu? Drugo vprašanje, no, ampak ajde. Ne? Glede na to, da so videl Barek še mer kreativca, menim, da ni nobene potrebe, da onkraj kakšnega gela pa piva po teku razpravljava, da bi bilo potrebno spremeniti ali pa dodati. Ampak če sem že pri prehranskih dodatkih, zdaj sem se spomnil, no, prej sem že omenil, med korono si bil vroč. Vroč tudi na področju prehranskih dodatkov, ki ščitijo recimo pred koronsko boleznijo. Enega naslova se spomnim, pisal je baker, cink in veliko tekočine in ta prvo sem hotel iti v Merkur po eno pocinkano bakreno cev, pa pol na tri pire v soseden kafič, pa sem pol prebral do konca, da govoriš o prehranskih dodatkih, ki so koristni v rečemo tem proti v boju, proti tem virusu. Hkrati pa si velikokrat povedal, kaj pa v bistvu ne ščitijo, ne? Predvsem tisto si izpostavljal, takrat marsikaj med korono je bilo nahajpano, domače rečeno, bilo ten zunaj kot ultimativni pomagalec ne, imunskemu sistemu in telesu nasploh, da se obranimo te nesrečne bolezni, pa si ti pač debankal pač vse te trditve. Ne? In kar veliko dela si imel s tem. Res je, ja. A veš, takrat, ko je bil izbruh koronavirusa, vse, kar sem naredil, bil moj poskus sinteze priporočil za to, da bi pač malo javnost, ki pač bere moje poste, malo skušal malo pomiriti, ne, da naj nasedajo na neke take marketinške ali pa ne, ponudbe oziroma clickbait in da je zadeva tudi resna stvar. Ne. Kar se pa tiče priporočil v takratnem času, ja, cink, baker, ne, velik tekočine, to je bilo na osnovi tega, kar smo trenutno vedeli o korona, takrat o koronavirusih, ki so homologno, se pravi, zelo podobni tistemu SARS-CoV-2. Ne. Treba je vedeti, mi ne vemo oziroma nismo vedeli takrat, kateri prehranski dodatki so učinkoviti oziroma pomagajo. Ne? To je v prehranski znanosti velikrat tega, ne? Se to zgodi. Ne? Mi nimamo tako imenovanih, randomiziranih, s placebom kontroliranih intervencijskih kliničnih študij, ki veljajo v medicini za neki zlati standard. Ne? In potem, kaj moramo delati, ne moramo uporabljati tako imenovano triangulacije podatkov. Se pravi, vsa informacije, ki jih dobimo, ne, bodi se za to epidemiološke, observacijske študije, bodi se za to mehanizmi, ne, na drugih organizmih, ne, bodi se, da so to kakaj druga eksperimentalna znanost, ne, potem skušamo v neko logično celoto vse skupaj postaviti in dajati neka priporočila, ki so v prvi vrsti niso škodljiva, veš, pol pa potencijalno, če pomagajo, pa veš, da nima nekih negativnih učinkov, potem lahko zelo pač trdiš, da je vsaj neto neutralno, a veš, ni nujno učinkovito, ne, in bolj poskušaš, a veš. Tako da to, ne, kar se tiče cinka, baker, za cink in baker se je izkazalo, da dejansko virus se dejansko nam preko različnih mehanizmov, zdaj ne bom šel v detalje, dejansko onemogočata vstop virusom oziroma delujeta tako, da se virus ne more replicirati. Ne. Tekočine pa čisto enostavno, a veš, predvsem vroči napitki, krat, ne, vse so virusi pri povečani temperaturi ga inaktiviraš, ne, pa tudi, če ti pride, ker je lahko, ker so pol se izkazali, da se receptori ne samo v pljučih, ampak v drugih delih telesa, a ne, tudi prije čez usta, ne, notra ali pa čez nos, potem pa če se ti nahaja nekje v sredi prebavnega trakta, če ga splakneš dol z zelenim čajem, ki ima še te katehine, polifenole, koristne notri, ali pa kava, nekoma klorogensko kislino, pa druge polifenole, potem si naredil čist korista, ne, pa nobena škoda. Ja, so se pa različne zadeve pojavlja, ne, kaj vse pobija in tle pa gre za popolno ignoranco oziroma nerazumevanje sploh. Najprej tako, kakšen je normalen potek prehrane hranil, ne, kakšna osoda hranil v človeškem telesu, drugič pa dejansko nerazumevanje presnovnih procesov, na kakšen način hranila ali pa molekule vstopajo v celico, kam se veže in kakšen odziv potem v celici sproži. Ne, to pa pač ta je ljudje, ki
delujejo pač tako, ne, da ja, tako se rekel, nekaj preberejo, a ne, in potem imajo že odzadaj agendo, da je farmacija škodljiva, da hoče ljudi narediti sužnje, ne, da nam vsi prikrivajo neko tisočletje staro skrivnost, ne, da na naravni način vse skupaj se da rešiti, ne, lepo in potem ljudje niti ne vejo, kaj pomeni naravni način, ne, doskrat sprašujejo, a je pa to kemija, to je pa naravni način, ampak če gremo pač na molekularni, na mikroskopski nivo, je totalno vse eno, ne. Poleg tega je pa treba vejati, da so zdravila v farmaciji velik bolj strogo regulirana, kakor prehranski dodatki ali pa kakve take zadeve, veš, ne. Danes imamo tehnologije, da lahko najdemo, če si predstavljaš, ne, v enem molu spojine, ne, če se spomniš, to je ena enota, ne, je... S kemije, ja, ki nisem maral, ja. Nič, 2×10^23 molekula, ne. In mi lahko z današnjo moderno tehnologijo s pomočjo različnih instrumentov, ne, določimo, a veš, predstavljaj si, koliko je Kitajcev na svetu, enega, ki se pomeša s Kitajci, pa ni Kitajc in ga znamo identificirati. Ne. To je izreden napredek. Ne. In regulativa v farmaciji je izjemno stroga in strogo nadzorovana. Tako da tle je velik napačnih interpretacij ali pa nerazumevanja, a veš. Tako da to, ne, toliko o tem, ne, tukaj je in vedno bo, ne, se to pojavljalo in zdaj pa na nas, na področju prehrane, kako bomo odreagirali, ne, na informacije, ki prihajajo iz različnih medijev, ne. Je pa tako, ne, da ljudje po naravi smo tisti, a veš, delujemo slado s tem, kak je po angliško, shiny object sindrom, se pravi si oči, ne, sindrom nekega svetlečega objekta, ne, in potem, takoj, ko se nekaj novega pojavi, probamo nekaj drugega, veš, sploh pa se ne sprašamo, je to dobro ali ni, oziroma, zakaj prejšnja intervencija ni bila učinkovita. Tako da, ja. Ja, se si super se mi zdi to, kar si povedal, odlično, Še ena stvar mi zdaj le prišla na misel, ko se tole pogovarjala, včeraj sem lezel en hrib s svakom, pa sem se pogovarjala v imunskem sistemu, jaz se zadnjih par dni pač borim simptome enega prehlada in dejansko dejva nek mit mogoče malo tudi razbiti. Ne? Govoriti, da je močan imunski sistem pa ultimativni cilj, ki ga hočemo dosežiti, ne, čist nekritično, mogoče to tudi ni najbolj formulirano. Močan imunski sistem lahko pomeni tudi pretiran odziv telesa in recimo ta moj prehlad je odziv imunskega sistema na, pač, na virus. Ne. Marsikateri virus prebolim ta respiratorni brez odziva imunskega sistema, ne? Se pravi, tega pretiranega odziva ni. Ne? Se pravi, morda včasih zelo močan imunski sistem pomeni handicap, ne pa tako prednost. Ja, točno tako. Ne? Zdaj, nisem jaz noben strokovnjak na področju imunologije, ampak tako, ne, v grobem, ne, naš imunski odziv oziroma sistem lahko razdelimo na prirojeni in pridobljeni imunski sistem. Ne. Prirojeni imunski sistem je v bistvu tisti prva linija obrambe, ki se tako sproži, kadar je telo izpostavljeno določenemu patogenu ali pa antigenu, ne, neki molekuli, ki je telo prepozna kot tuje, ne, in se začne braniti. Ne. Pol pa pridobljeni imunski sistem, ne, pa je mediran preko, se pravi, B celic limfocitov pa T limfocitov oziroma, ne, preko protiteles so B celice medirane. Ne. Te limfociti pa imajo svoje receptorje, pa so pač različne vrste. Ne. In zdaj, ne, naš, tako je, ne, kaj želja je ta, da imunski sistem se na pravilen način odzove na vdor tujka. Ne. In slab pridobljeni imunski sistem, potem seveda večje breme preloži na prirojeni imunski sistem, ne, ki se pa, ne, bolj divje, bolj burno odzove in potem lahko poškoduje, ne, sosednje celice, ki niso okužene. Ne, lahko tudi ta citokinski vihar, recimo, je ena taka posledica, ne, zato ker se na neprimeren način odzove naše telo na vdor virusa. Treba je vedeti, virus, se te virus noče obiti, ne? Virus hoče pač preživeti znotraj tebe. Tako. Sprejeti znata. Ne? Tako da to.
Zdaj pa, ne, kako pa lahko na to vplivamo? Definitivno z primernim načinom življenja in tudi primerno prehransko podporo. Ne. Cilj pa je ta, veš, da se čim hitreje prenese, bom rekel, odgovornost na, tako na to čisto lajično, na pridobljeni imunski sistem, ki potem lahko na bolj miren, kontroliran način reagira, ne, bodi si proti telesa tvori, bodi si, da se ti limfociti ne aktivirajo in preko potem različnih mehanizmov pač ne, sprožijo mehanizme, kako se uniči oziroma ukroti virusa. Ne. To pa lahko vplivamo tudi na ta način z določenimi vitamini, minerali, oziroma se pravi, nasploh prehransko podporo. Ne. Tako, no. Tle so pa pač pomembni magnezi, vitamin D, vitamin C, cink in podobno, veš. Tako da, na nek tak lajčen način, no, zdaj, ne vem, na kak način naj to razložim, da bo najbolj enostavno za poslušalce. Ampak ravno to, ne, mišljenje, da zdaj pa imam prehlad ali pa zdaj pa imam nek virusno obolenje, zdaj pa moram imunski sistem ful ojačati. Ni vedno to najboljše. Sploh, ne, v primeru koronavirusa je to taka zadeva, ker se virusa pa brani na nek način in te hoče prelistiti, a veš, ne. In vitamin A je taka zadeva, a ne, ker je pač inducira določene proteine na genskem lokusu, ki potem pač zaradi kemijske sestave, a ne, potem sprožijo bolj buren odziv koronavirusov na splovi, tistem primeru, a veš, ne. In pa tudi prevelika suplementacija s C-vitaminom se tudi ni izkazalo nič koristnega, ne, zaradi večjih razlogov, nisem zaradi virusnega okužbe. Se pravi, treba je poskrbeti, da imaš ti konstantno močen imunski sistem zdrav, ne. Treba je pa tudi vedeti, a ne, kadar si ti pač izpostavljen, pač, a ne, virusne okužbe ali pa bakterijske, ne, potem je čisto normalno, da se imunski sistem aktivira. Ne. To je obrambni mehanizem telesa. Ne. In takrat je prepozno reči, zdaj bom pa začel zdravo živeti oziroma zdaj bom pa ne vem, se, ne vem, z nekimi ekstra večjimi količinami vitaminov pač skušal predozirati, da bom čim prej ozrel. Zagotovo mogoče pač pomaga, ker je pač akutna potreba po teh hranilih povečana. Sam, če boš to delal sam takrat, ko te bo jelo, ne boš noč dolgoročno dobrega naredil svojemu telesu. Ne? Bravo. No, dragi Leon, dragi doktor Leon Vedrač, preden zaključiva najbolj znanstveno epizodo podcasta za gre za tek, spoštovani in spoštovane, vsi tisti, ki ste ustrajali do konca, hvala za vaše spremljanje, tole je bilo izjemno zanimivo, jaz bom tudi mogel tole še enkrat poslušati, že zaradi tega, da bom uredil, pa bom rekel, obdelal video, tako da bom bolj zgledal v primerjavi pač z doktorjem na moji desni, ja, kakorkoli že, ja, ne, na vse zadnje je tudi tole video podcast, ne, zdaj se je doktor Leon Vedrač smehlja temle, ja, lahko mu je, ne, ja, tako je, lahko je njemu, ne, ker je pameten in še lep, ja, eni nimamo vse te sreče, povej mi, zaključek, zadnjič sem te že omenjal v prejšnjem podcastu, Anja Fink te je omenila, kaj je s tistim dodatnim jajcem na dan? Kaj je s dodatnim jajcem? Pri trenutnih potrebah, ki jih ima Anja, ne, in pri trenutni prehrani je vsako dodatno jajce, ki ga doda v prehrano, pa tudi, če ni vsak dan izjemno koristno za Anjo. Ne. Zdaj, na kak način mi dva to skušamo, bom rekel, modulirati, je tako, ne, jaz si dam precej proste roke pri prehrani, ker namreč, a ne, tako sem rekel na začetku, moj namen je ljudi učiti, izobraževati in pomagati, ne pa jih kontrolirati, pa ne biti prehranski terorist. A ne. In ko smo se pogovarjali, jajce, predvsem celo jajce, a ne, je izredno hranilna zadeva. A ne. Tak, zelo poceni, zelo produkt, ne, zelo lahko dostopen, ne, hitro ga pripraviš, ne, in tudi z vidika različnih dietnih kultov je zelo benigen, bom rekel, razen veganstva. A ne. Je zelo
bom rekel, kvaliteten vir esencialnih hranil in ga lahko hitro implementiraš v svoj jedilnik in potem tudi, če nisi zelo, nimaš zelo pač rad nekih stvari, ki bi jih mogoče jaz pa ti raja videla v jedilniku, ne, potem lahko vseeno zagotoviš telesu, telo preskrbiš z vsemi esencialnimi hranili in seveda treba vedeti za tako športnico je pa potem ne, potreba še energijo preskrbeti. Ne. In pač moje mnenje je to pri športnikih, da tudi če pojejo velik, ne, recimo temu po domače povejano predelanih oglikovih hidratov, ne, ki pač so v skladu s prebavnim sistemom oziroma z imunskim sistemom ne povzročajo določenih alergij, intoleranc ali pa kakih, bom rekel, tudi preobčutljivosti, ne, ker nam danes itak je celi konondrom tukaj, kako se to meri, ne, razne alergije, vse skupaj kar nekaj, a ne, tako da ne si tisti, ki si merijo intoleranco na hrano, si prišparajo denar, pa pač ne plačajo, tega ne delajo, ne, ker tisti rezultate, ki jih dobijo, ne povejo, tega, da so intolerantni na hrano, ampak samo, da si izpostavljen določenim živiloma. Ne. No, in tukaj je celotna zmeda, ne, potem pri športniku se zelo pogosto takem zgodi, ne, ker to prebira, ne, in potem se boji jest hrano, ki je pa v bistvu koristna za njega in to so v veliki meri tudi lahko predelani sladkori, čisti vir glukoze. Ne. In potem, ne, kljub vsemu temu, da je to predelan oglikov hidrat, vir glukoza ali pa fruktoza ali pa obojega, ne, potem ni na metabolnem nivoju ni dobena škoda, če ti dodaš tista hranila, živila v prehrano, ne, ki so bogata se hranili, ki so kofaktori teh enzimskih metabolnih pretvor. Ne. Tako da tle ni problem, če športnik Coca-Cola spije ali pa pije sadne sokove ali pa je beli riž, sploh tak velike energije rabe. Veš, ne. To je potem samo en taki, pač, ne vem, ustrahovanje nekoga, da bo za diabetes sem zbolel ali pa za čimarkoli. Resnica pa je, ne, da so najbolj inzulinsko senzitivni športniki, ravno vzdržljivostni športniki ne, in imajo enormno kapaciteto potem po konzumaciji glukoze. Veš. Tako da pri Ani je tako, ker pa pač ima rada malo proste roke pri prehranjevanju, a ne, pa tudi rada si na hitro kakve obroke pripravi, potem je jajce praktično idealno živilo za njo, da dobimo esencialne maščobne kisline, aminokisline, beljakovine, pa potem tudi vitamine skupine B, jod, selen, tako sem prej rekel, praktično vse razne železo. Veš. No, začela sva s cukrom, zaključila sva s cukrom, nisem bila podcukrana, upam, da ne, no. Imela sva tudi jajce vmes, ne tako in drugače sva jih premetavala. Skozi tale podcast, spoštovane in spoštovane, dr. Leon Vedrač je bil moj gost, v ne samo najbolj znanstveni, tudi najdaljši epizodi podcasta za gre za tek, premagala sva Janija Muleja, evo, a ne, če ne v maratonu, pa v dolžini pogovora z njim, ne, tako da... Zdaj se moramo odložiti nekako, Marko, enkrat. Ja, zdaj ni druge, kot da greva zdaj z njim na trening, a ne, potem pa ga povaba na pivo, ja, tako, ja, zdaj pa, če na treningu ne bova bolj uspešno od njega, bova mogoče na pivu, kaj pa veš, a ne? Torej, kdaj greva zdaj na pivo? Zdaj mora že kar vršt rukavico, vročinski val je, jaz manj suha usta, počasi, do konca tega poletja bi se bilo kar pošteno zmeniti, kaj ne? Ali pa, če prideš ti kaj na Gorensko? Pridem zagotovo, Mulej gre zdaj na nek dopust, ampak ko se vrne, se pa dobimo z Mulejem, tako da pa, on je tudi eden izmed mojih, bom rekel, klientov, jaz ne mu rečemo, ne, in se tudi zelo drži priporočili in pravi, da mu celo koristijo, ne, tako da sem zelo vesel. Potem pa odtečemo en krok tam, vse se bo Mulej nama prilagodil. Drugač pa se on gre prej, a veš, ne vem, 30 km za 30 km, tako pa gremo na en pir. Odlično, evo, Jani, če naj poslušaš na obalah Turčije, lepo pozdravljen, draga publika, 47. epizoda tole je, podcasta za gre za tek, ja, vem, mogli ste teči še dodaten krok okrog bloka, ali pa 6, da ste tole poslušali do konca, morda ste do 2 tekih to naredili, ali pa v 6 petkah, pa imate celotedenski trening za sabo, pa še zmeraj se ukvarjate z mano in z Leonem Bedračem, jaz sem se z užitkom, dragi Leon, skoraj 2 urci so porabila, zlog bi se pogovarjala še ure in ure, ti si res prava enciklopedija, zakladnica, artikuliran, elokventen sogovornik, podkovana, ne? Človek, ki ima odgovore, ne samo vprašanja in to je super, tako da spoštovani tam zunaj berte,
prehranska-akademija.si, je to tvoja spletna stran? Tako je, to je moja spletna stran, kjer skušam ljudem na nek, kako se le da poljuden način približati razumevanje prehrane skozi oči, predvsem bazični znanosti, ne, in skušam biti agnostičen glede različnih prehranskih strategij, ker to je dan danes ful nevarno, veš, ker te hitro lahko linčajo, če karkoli napišeš takega, ki je sicer čist relevantno, ampak si potem lahko zelo hitro na tapeti. Ne. Tako da, ja, vabljeni k branju moje spletne strani in bom vesel, če boste se lahko kaj iz tega naučili. Ne. Zagotovo pa ne boste dobili odgovora, ne. Kaj pa naj jaz jem, da bom svojega soseda nabil na maratonu Franji, ali pa kaj pa naj jaz jem za to, da bom lepši od mojega službenega kolega, ne, in ali je ločevalna dieta boljša, ločevalna dieta, ki jo pač, s katero je uspelo moji sosedi izgubiti 10 kil, ali je to boljše od keto prehrane moje druge sodelavke, ne, tega pa ne boste dobili, tako da. To so pa tretje razredno vprašanje za me, ne, meni je najbolj pomembno vprašanje, kak nekomu, ne, izboljšati kvaliteto življenja. Nasploh in prehrana je ena izmed intervencij, ampak poleg tega je prav tako zelo pomembna fizična aktivnost, kvaliteta spanca in sploh normalni kvalitetni socialni stiki oziroma nasploh kvaliteta našega emocionalnega življenja. Ne. In tle treba paziti, da če skušamo en člen v verigi ojače, da drugega ne razrhlamo. To se pa zelo pogosto lahko zgodi. Ne. Kakšna zaključna misel, dragi Leon. Super je bilo. Evo, jaz se ti zahvaljujem za tvoj čas, pa za tvoje insajte v znanost prehranjevanja, znanost teka in še vse, kar je vmes. Bazične znanosti so obdela vse, tematika, fizika, kemija in biologija. Leon, pozdravljam te, ti Adol. Zdaj si kje? Kje se trenutno nahajaš? Zdaj se trenutno nahajam v Ljubljani. V prestolnico, torej maham. Original sem Štajerc, ampak se že polovico življenja živi v Ljubljani, v mestu, imel en izlet v ZDA, tekom doktorskega študija, pa 2 leta sem se vozil dol na Dolensko, tako da je bilo najbolj zanimivo, da sem bil Štajerc, ki živi v Ljubljani, dela na Dolenskem, a veš, tako da ne vem. Mogoče je Gorenjska naslednja destinacija, Marko, nikoli ne veš. Res, ja, če si probal samo Štajersko, Šmarnico, Dolenjsko, Kislico, pa Ljubljansko, bom rekel, klorirano vodo, moraš obvezno tudi kaj še gorenjskega. Kaj ti povem, ko prideš? Hvala, Leon, pozdrav, ostani zagret za tek in tak fejs, dečko, se vidva kmalu. Hvala lepo, Marko, tudi tebi za povabilo, za diskusijo in za priložnost, ne, da smo lahko malo diskutirali o tematika, ki se nam oblizu. Pa tudi lepo zdrav vsem poslušalcem, pa se vidimo. Se vidimo. Hvala, Leon. Čau. Lepo se imaj. Hvala, čau.